Pozdravljeni v podkastu iz Centra Gol. Oddaja je namenjena vsem, ki želite nogomet spoznati poglobljeno in strokovno. Igor in Nace bo v center postavljala goste z področja nogometa in športa nasploh. Najbolj razširjena igra na svetu je veliko več kot le zmaga in poraz. Vabljeni, da z nama spoznate vse, kar nogomet ponuja. V primeru, da so vam oddaje všeč, vas vabimo, da našečkate in sledite na vseh pomembnih podcast platformah, Spotify, Deezer, Google Cast, Apple Podcast, Union, ter na ostalih pretočnih vsebinah, ki jih še dodajamo. Najdete nas tudi na Facebooku, YouTubeu, kjer bomo veseli vaših všečkov in vas vabimo, da ste naši sledilci. S tem boste na tekočem z novimi oddajami in dogodki, ob tem pa nam boste pomagali, da bodo oddaje še boljše v prihodnje. Vaši všečki in število sledilcev je za nas ključno. Hvala vsem, ki nas sledite in nas še boste. Zdravo nas je v novi oddaji. Igor, kot vedno, zdravo tudi tebi. In zagotovo danes imamo dva zelo, zelo zanimiva gosta, ki bomo postavili v center naše oddaje. Pozdravljen Nenad Kojič. Živjo, živjo. In pozdravljen Matjaž Macuh. Igor, Nace, pozdravljena. Zdravo obema. Smo zelo vesela, da sta tu. Ja, mi smo tako kot vedno že prej se na hitro srečali, predvsem z Nenadom smo govorili malo o obliki današnje oddaje. Zakaj ste vidva tukaj? Prehrana v današnjem času je zagotovo postala za marsikoga zelo velik izziv, kar bo pomeni tudi zelo velik izziv za vse naše športnike. Tako da danes imamo v oddaji dva nutricista. Bomo razbili tudi mogoče male razlike med nutricisti pa dietetiki, Nenad, da te ne bo kdo zamenjal, zakaj tajega. Ja, dietetik je ena zelo posebna beseda, ki ima zelo poseben pa specifičen pomen. Za dietetika moraš hoditi v šolo. Za nutricista pa ni treba. Ja, nekako, v bistvu danes je tam spoh pri nas je nutricionist ni glih reguliran, sej tudi v svetu načeloma ni dobro reguliran termin, kdorkoli si lahko reče nutricionist, ali pa pri nas recimo prehranski svetovalec, to je en naziv, ki ga lahko dobiš že tako, da opraviš neko licenco dobesedno čez vikend. Tako da ta naziv ni nekaj, kar si samo po sebi daje veliko vrednost. Dietetik mogoče malo bolj, ampak tudi to še ne pomeni, ne, da je ta oseba nekdo, ki ve vse o prehrani. Načeloma pač za dietetika hodiš na dietetiko, ponavadi je to neka višja šola oziroma vsaj univerzitetna izobrazba. Sicer tekom šolanja pridobiš take bolj zelo splošne kompetence, ampak kasneje, ko dietetik gre delat nekam, se specializira za posebno področje dietetike. Ponavadi dietetiki delajo v bolnišnicah z populacijami, ki so bolne na nek določen način. Ponavadi se dietetik specializira recimo za ljudi, ki imajo bolezen ledvic ali pa ki imajo neke recimo kardiovaskularne težave in potem je en dietetik, ki dela z ljudmi, ki imajo bolezen ledvic, ne vem, na nefrologiji tam nekje dietetik ali pa drug na kardiologiji, ki dela z ljudmi, ki imajo neke težave recimo s srcem in ožiljem. In zdaj, zakaj je to zelo različno? Zato, ker zdravi ljudje, delovanje našega telesa, rečemo fiziologija, je zelo podobna. Ko si ti zdrav, deluje vse normalno. Potem pa, ko si ti na nek zelo specifičen način bolan, se stvari spremenijo. Temu pa rečemo patofiziologija. In ljudje z boleznimi ledvic imajo zelo drugačno patofiziologijo od ljudi, recimo, ki imajo neke težave z srcem in ožiljem. In ko se te stvari spremenijo, lahko tako karikirano rečemo, da sta skor dve živalski vrsti, se ni glih čist tako različno, ampak potem ta specialist dietetik mora vedeti neke druge stvari kot specialist dietetik na nekem drugem področju. Ne? Zato je tako zelo, to je zelo specifično pa regulirano področje, potem ne, ti dietetiki morajo tudi posebne izpite opraviti, da so usposobljeni, da lahko to delajo. Je pa tako, da dietetiki načeloma, po moje, niso glih nekdo, ki je najbolj primeren, da pomaga splošni populaciji. In tukaj potem nastopi
dober nutricionist. In enako velja po meni tudi za športnike. Zdaj, če mene vprašaš, so športniki zdravi ljudje z normalno fiziologijo, ki ne rabijo posebnega dietetika. Ampak kot zanimivost, to sicer v tujini načeloma ni tako, ampak pri nas se pa uveljavlja ta neka struja, ki teži k temu, da bi tudi športno prehrano urejali dietetiki, ker je, če jaz to prav razumem, se lahko, da se motim, nočem postaviti nekega stromena. Ampak zagovarjajo stališče, da je tudi, ko je nekdo športnik v nekem stanju, niglih čist najbrž ne bo čist prav, ampak patofiziologija, ni to patofiziologija prava beseda, ampak da ima spremenjeno presnovo na ta način, da ni več čist normalna, kot pri normalnem zdravem posamezniku, ki sedi pretežno sedeč življenjski slog, ne sploh recimo v fazah, ko je pod večjim naporom, se te stvari tako spremenijo, da zdaj on potrebuje posebne vrste dietetika, kjer skrbi samo za njegovo športno prehrano in potem temu rečemo, da je to klinični športni dietetik v Sloveniji, se mi zdi, če se ne motim. Kar pomeni, da so vsi športniki postali zdravstveno problematične osebe, ali kaj? Ja, njihov argument je, da se za njih mora na zelo poseben način skrbeti. Zdaj, jaz se z njihovim argumentom velike meri strinjam, njihova presnova je spremenjena, imajo posebne prehranske potrebe, obstajajo spok določeni športi, kjer razna stanja so skozi bolj očitna, spoh relativno energijsko pomankanje je ena taka stvar, o kjer lahko rečemo več, ki je zelo pogosto pri športnikih danes, spoh pod vplivom teh raznih čudnih prehranskih trendov, pa takih bolj obrobnih pristopov k prehrani. Zaradi tega se je prevalenca tega še povečala. Tako da ja, definitivno obstajajo neke specifike v športni prehrani, na kjer je treba biti pozoren. Ampak ne vem, če glih rabi kliničnega dietetika, športnik. Rabi dobrega nutricionista, po moje. Okay. Kaj potem vidva v generalu počneta z, lahko rečemo, tudi splošno populacijo takrat, ko pride k vam in potrebuje spremembo prehrambenih navad, verjetno? Uh-huh. Na kak način se nutricionist pristopi k zadevi? V osnovi je tako, da najprej preden začnemo s komkoli delati, se dobimo na nekem uvodnem posvetu in zelo temeljito preverimo, ali si sploh ustrezamo. Tako da z obeh strani je neka selekcija. Če mi ugotovimo, da ta oseba ne bo dosegla pri delu z nami rezultatov, ki si jih želi, ali pa da ima neke stvari, pri katerih da bi zahtevala od nas nekaj, kar mi ne moremo dostaviti, ali pa ne, se ne skladamo na kakršen koli način, potem pač rečemo, to nima smisla, ni zdaj nam v interesu, da zapravljamo in tvoj in naš čas, ker te cilje, ki jih imaš, jih ne moramo doseči. To se načeloma ne zgodi, ker spoh pri športnikih ne, ker športniki imajo zelo konkretne cilje, pa vejo, zakaj pridejo, pa tudi pripravljeni so slediti navodilom, tudi pripravljeni so na neke kompromise, načeloma je športniki precej lažje delati kot za splošno populacijo, včasih se šalimo, da so kot roboti, spoh če so zagnani, bolj vodljivi, ne? Ja, ambiciozni, spoh če je nekdo ambiciozen, je tisto, povej mi, kaj naj delam, včasih niti mu ne rabiš razlagati, zakaj naj tako dela, če glih meni osebno se zdi, da je to ključna stvar pri tem, pri dobrem pristopu, ker mu moraš razložiti, zakaj je to tako pomembno, tudi na nek način vpliva na motivacijo pri tem športniku, če ve, zakaj to počne, ne, da ni samo, da ne sledi slepo, ponavadi športniki hočejo vedeti, da bo ta stvar dejansko imela učinek, ki si ga želi. Ampak ja, potem so pa kaj roboti. Nekaj jim daš se narediti, bo to naredil, pa včasih grejo še korak dlje. Tako da to načeloma ni problem. Potem pa, ko se odločimo, to verjetno govorimo predvsem o teh vrhunskih športnikih. Ne? Če dobimo neke predvsem splošno populacijo ali pa tisti, ki bi nekaj poizkušali bolj, ne? Imate verjetno kaj več težav, ker zelo podobna zadeva vidimo pač tudi mi trenerji v športu, da je tako. Ne? Tisti, ko so zelo dodelani že, tudi ne vem, zelo izpostavljajo to zadevo v eni naši oddaji športni psiholog Aleš Vičič, ne? Da tisti, ki so že na zelo visokem nivoju, ne? Zelo malo stvari se jim še dodaja zdrave. Ne? Tisti, ki so pa na začetku, jih pa se da zelo oblikovati, ampak je tudi potem veliko več težav z njimi. Ne? Tukaj bo tudi Matjaž vedel, kaj več povedati, ampak moja izkušnja je taka, da
Ja, načeloma, boljši športniki, vse je razlog, zakaj so boljši. Tako. In večinoma, ja, večinoma pri njih je zaznati to, da zelo dosledno upoštevajo navodila. Je pa opaziti trend spoh v zadnjih letih teh resnih rekreativcev, ki še včasih bolj resno zagrabijo kot neki elitni atleti. Tako da ne bi mogel reči, da pa rekreativci so nujno, da slabše upoštevajo navodila. Delal sem že s par resnimi rekreativci, ki so bili na nekih področjih še tako. Sem jim svetoval, da mogoče pa vseeno ne rabiš tako resno teh stvari zagrabiti, ker služiš denar z drugimi stvarmi. Se to je znan ta fenomen, da je pri rekreativcih skoraj da bolj razširjen doping, kot pa pri profesionalnih športnikih. Recimo, ja. Pa več težav imajo samo resno ciklizacijo v delu in tako naprej. Vidva sta, to je firma Feel Good, ali imate vi samo stran Feel Good, na kateri vas lahko ljudje tudi najdejo? Feel Good je podjetje, ukvarjamo se primarno s prehrano in vadbo. Za katero je zadolžen verjetno Matjaž, kakor sem zdaj razumel? Tako je, Matjaž pa Mario imata vadbo čez. Prehrana je nekako v bistvu domena nas vseh treh. Uh-huh. Tudi po prehrani nekako smo bili znani večino časa. Potem, ko smo se pridružila, najprej, ko sem se jaz pridružil, potem smo to malo razširili tako na širše. Zdaj jaz primarno isto se ukvarjam s prehrano, ampak potem, glede na to, da za večino naših varovancev probamo poskrbeti zelo celostno, ker nas zanima tudi, pač vse prehrana in vadba nista dve najpomembnejši stvari v življenju. In tudi, če hočemo, da ta prehrana in vadba funkcionirata tako, kot morata, da ne padete na tisto mesto, pa da imata učinek, kot ga želimo, je nekako potrebno tudi življenjski slog kot celoto speljati na prav način, pa poskrbeti, da prehrana in vadba se ne zajedata preveč v druge aspekte našega zdravja, tako da potem jaz včasih pokrijem še tudi kak druga področja, recimo govorimo o spanju in tako naprej. Ki so tudi, to bi kaj več tudi pol mogoč v nadaljevanju rekli. Sej dejstvo je, da hrana je toliko velik del naših življenj, da ne moreš spremeniti prehrane brez, da bi spremenil tudi ostale aspekte, tako si rekel. In je verjetno, ker hitro prideš do tega, da moreš celotno celotnega človeka spreminjati, pa se ga celostno lotiti, ne, če spreminjaš nekaj tako osnovnega, ko je prehrana. Ja, tako da, zdaj pa recimo še dve pomembni stvari. Ena zadeva, s katero se vedno bolj ukvarjamo, pri nas je komunikacija znanosti na področju prehrane, ali pa recimo lahko rečemo fitnessa na splošno, ker smo identificirali kot podjetje, to smo dodali tudi med naše vrednote, da je komunikacija na tem področju trenutno zelo slaba in so neki glasni posamezniki, ki ne komunicirajo v skladu z nekimi znanstvenimi dognanji in mečejo slabo luč na celo fitness industrijo, recimo, ali pa na nas, trenerje in prehranske svetovalce, nutricioniste, kot rečeš. Tako da probamo povrniti boljši ugled tej industriji, pa se trudimo se približati ta nek znanstven pa racionalen način komunikacije, da bi bili bolj znani po tem, ker trenutno smo kot fitness industrija znani po influencerkah, pa Instagram modelih, pa raznih TV voditeljih, ki propagirajo bolj ali pa manj problematične pristope k zdravju. Tako da to se nam zdi resen problem, pa se poskušamo aktivno boriti proti temu. Plus še ena stvar, ki je tudi zelo pomembna, to je pa bilo s prihodom Matjaža in on je tudi nekak zadolžen primarno za to stvar. Pri nas je pa športna prehrana. Mi dva prej z Marijom sva delala tudi z športniki, ampak primarno smo se osredotočali na neko splošno populacijo oziroma na splošno zdravje, ne toliko točno na performance. Potem pa, ko je prišel Matjaž, je pa tudi naša športna prehrana zaživela na bistveno višjem nivoju, ker se je lahko on več o tem pove, ampak je dejansko tudi ima magisterij iz Anglije, iz točno aplikativne športne prehrane. On je pa dejansko hodil v šolo, torej. Ja, on je pa dejansko. Sej, fora je, da tudi jaz hodim v šolo. Ja. Sej, to je tudi smešna zgodba. Jaz bi samo še nekaj dodal, ko si ravno vprašal, Igor, kako to zadevno poteka pri nas, ne, to prehransko svetovanje. Mislim, da je prva stvar, na katero ljudje običajno pomislijo, ko rečemo besedo nutricionist, je kaj? Jedilnik. Ne.
Rekel bi, da stvar pri nas nekoliko drugače poteka in sicer v obliki serije sestankov, katerih namen je dejansko naučiti posameznika, kako se samostojno prehranjevati za svoje cilje in v primeru športnikov za zahteve športa, v katerem se udejstvuje in to ne glede na situacijo oziroma ne glede na breme treninga in neodvisno od kogarkoli drugega. Ne nazadnje tudi od najvznenadom. Ne. Torej, ne gre se samo za pripravo nekega jedilnika brez konteksta, potem se pa sam znajdi, ne, pod narekovaj, kot recimo praksa drugod, ampak se gre za neko bolj tako tak učni proces, če bi se lahko tako izradil, v katerega potem, tako kot je Nenad že omenil, dodamo tudi te elemente, ki pridejo skupaj s prehrano, ne, torej nekak ta celostna obravnava, torej življenjski slog, spanec, stres management, krvna slika in podobne stvari. Ne. In samo za predstavo običajno nekak zadevno to razrečimo v roku nekih parih srečanj, čisto odvisno od potreb, od ciljev posameznika, od stopnje njegovega predznanja in podobno, kjer obdelamo dobesedno vse, kar je relevantno za nekoga. Ne. Recimo v primeru športnikov bi bil to dnevni energijski vnos, vnos makrohranil, torej beljakovin, ogljikovih hidratov, maščob, vitaminov, mineralov, potem neke posebne prehranske strategije, prehranska dopolnila, krvna analiza, ki sem jo preomenil in tako dalje. In od tiste točke dalje, od teh nekih parih osnovnih sestankov, nekak smatramo, da posameznik obvlada svojo prehrano in bolj kot ne preverjamo samo stanje posameznika na vsake toliko, ali pa se dobimo v primeru nekih posebnih situacij. Recimo, če gre kdo na priprave ali pa ne vem, na turnir, kaj podobnega, kjer potrebuje neke dodatne usmeritve, ki jih prej mogoče še nismo obdelali. Čist tako za primer, Maja Mihalinec Zidar, s katero se delujemo, naša olimpika, najhitrejša Slovenka, je pred kratkim odpotovala na olimpijske igre v Tokijo in sva se seveda predhodno dobila in obdelala še neke posebne prehranske strategije. Ampak to je bolj kot ne to. Ne. Mogoče bi samo še kot zadnjo stvar v okviru tega našega svetovanja, vsaj kar se tiče športnega svetovanja, omenil to, da imamo pri nas tako individualni coaching, kakor tudi skupinski coaching, kar bolj kot ne poteka podobno kot individualni coaching, ki sem ga pravkar opisal, samo da se običajno par posameznikov iz nekih ekipnih športov, ki ima recimo podobne cilje pa podobne potrebe, dobi skupaj. Tako da iz tega vidika je to super, saj za kakšne nogometaše in podobno, še odlično iz vidika neke medsebojne podpore pa ekipnega duha in podobno. Tako nekako to okvirno poteka. Ja, lahko je samo eno vprašanje, no, če vem, da imaš ti 10 odzadje. Izvoli. Jaz, ko sem malo pregledoval tudi vašo spletno stran, si tako predstavljal, da vi praktično ne, tako ko si rekel, ne ponujate samo jedilnikov, ampak kolikor se tudi z nacetom pogovarjamo. Ne? Glavni problem ljudi je način življenja, ki ga imajo, se pravi ritem, ki ga imajo. To pomeni za nekoga, da se more naučiti tisto, kar smo zdaj omenili. Ne? Kdaj spati, kdaj se zbuditi, mogoče neke vaje ali meditacije ali česar koli drugega in potem sam ta jedilnik, kar bo dostkrat pomenilo, da bo treba en kup stvari iz hladilnika pa iz špajze ven dati, ne? Se upravičujem. Hramba, Igor, ja, hramba. Iz hrambe, hvala, Nace. Bo treba ven dati zaradi tega, da ne bomo v tej skušnjavi, da se te razni neprimerni prehranski dodatki od sladkorja in soli in vsega tega ne uživa, koliko ponavadi ljudje mimo grede, kaj, pojejo, ne, zraven pa tudi, da se jih nauči, kaj pomeni zdrav obrok in vse ostalo, kar zdaj, to je en del. Drugi del je pa, kolikor sem jaz opazil, vi ne izključujete, da je potrebno povečevati količino gibanja za to, da pridemo do nekih dobrih rezultatov. Zdaj mi govorimo, jaz govorim zdaj o neki splošni populaciji. Ne. Zdaj še mogoče nismo čist pri športnikih, ko govorimo o nekem vrhunskem delu, ampak zdaj, če govorimo o neki splošni populaciji, ki želi ponavadi verjetno pač shujšati ali spremeniti svojo zunanjo podobo, ker se to prva stvar, ki se pač pozna. Ne. Sem jaz to prav ugotovil ali ne? Ker ti, Matjaž, si antropometrist, naveden tudi na spletni strani, pa bi mogoče tudi ta del ljudem sploh razložil, kaj to pomeni, kaj je to antropometrija.
lahko jaz, a lahko jaz najprej odgovorim, ker si postavil dve vprašanji pred tem. Ja, okay. Igor ima to navado. Se. Jaz imam navado, da se pet vprašanj postavim, tako da pardon. Jaz sem si v glavi delal ali ne, jaz sem strukturiran tic, tako da bomo šli zdaj po vrsti. Se vidi, da si na doktorskem študiju ali kak je, ne? Ne, magisterij dokončuješ. A, magisterij končuješ, ok. Ja, prvo vprašanje je bilo glede jedilnikov, da ne delamo jedilnikov. Ja, jedilnik je najbolj neuporabna stvar v prehrani, skor. Jedilnikov se praktično nobeden ne more držati neko daljše obdobje časa. Nihče se ne prehranjuje po jedilnikih več kot 3 dni, karikiram, ampak recimo neko obdobje časa. Dejansko je treba prehrano prilagoditi tako, če hočeš, da dolgoročno podpira tvoje cilje ali pa tvoja prizadevanja, da jo lahko več vzdržuješ zavedno v narekovajih. To z jedilnikom ne moreš, ker čim se okoliščine spremenijo, rabiš drug jedilnik. In sploh pa nek športnik, ki je recimo gre na priprave, gre na gostovanje, gre, a veš, kamorkol. Njemu se okoliščine vse skozi spreminjajo. Njemu ne moreš dati enega jedilnika, evo, to je šablona, zdaj pa vse povsod tako. Pa pa pride nekam pa, aha, tukaj pa nimajo tega točno izdelka, ki je naveden. Kaj pa zdaj? Ali pa gre na, sej, tudi na neke družabnih situacijah. Pride na obisk, pa je tam nekaj pripravljeno na mizi. Mislim, kaj bo, a veš, a nimate tega, kaj je na mojem jedilniku. Ljudje je potrebno naučiti, da so fleksibilni, da imajo veščine, da imajo znanje, da vejo, kaj morajo zaužiti, pa da vejo, kako to dostavijo na krožnik. Tako da nekak princip, če spet probam karikirati to, ali pa dati neko prispodobo, kako mi delujemo, kako ta naš pristop funkcionira, je kot ena avtošola prehrane. Na začetku ne, imaš teorijo, naučimo te tisto teorijo, ki je pomembna, narediš pač pole, pol greš na poligon, pa te stvari izvajaš na poligono, pol greš pa v svet, pa imaš ure vožnje, recimo, in pol, ki enkrat opraviš izpit, nas več ne rabiš nas več. Pol veš voziti po cesti, načeloma. Ja, potem prilagajamo še neke določene stvari, lahko po nekem obdobju časa, sploh, če ima oseba dolgoročne cilje, pa včasih to doseže kak plato, ali pa se mu cilji spremenijo, pa neke malenkosti prilagodimo, ampak načeloma po tem prvem intenzivnem delu avtošole mi naučimo našega varovanca, da svojo prehrano upravlja sam, da zna sam voziti svoje avto. In pri sodobni prehrani je tako, jaz doskrat tudi uporabim to prispodobo, sodobna prehrana je danes zelo tako, zelo spolsko pobočje. Težka je. Je kup enih živil, ki so recimo manj ugodna, ki ne podpirajo ciljev večine ljudi. Načeloma so to, ne, to govorimo o teh nekih bolj predelanih živilih, pa tako naprej. Jaz sem sicer super zagovornik živilske industrije, ki nam je kup enih lepih stvari dala, ampak dala nam je pa tudi te, kako bi temu rekli, hiperpalatabilne izdelke, predelane, preokusne izdelke, ki pri večini ljudi sprožijo, da se prenajedajo ali pa je, da jih pojejo v neprimernih količinah. Tako da, okoli sodobne prehrane je, kot da ti probaš voziti en tako zelo prometna cesta, ki je ena Indija tam, ko vsi vse počes furajo, noben semaforov ne upošteva. In zdaj, če ti tam hočeš voziti neko vozilo, recimo motor, nek težek motor, besen motor, ki ima ne vem koliko stopa, ne vem koliko konjev, a veš, moraš zelo dobro obvladati to mašino, drugač se boš ubil na tisti cesti. Ampak večina ljudi v sodobni prehrani ne zna niti kolesa furati. Zdaj pa oni bi se usedli na težek motor in se furali po oni indijski cesti. Ne? To ne gre, moraš se naučiti. In zato jih mi damo najprej, jim prišraufamo koleščka, pol grejo dva kroga okoli hiše, ne? Pol gremo na poligon, pa učrafamo na koleščka, pa ki znajo furati kolo, jih damo na onega enega Tomosa, pa pol gremo dvakrat okoli ulice, pa tako. In na koncu dejansko jih naučimo, da so samo zavestni v prehrani, da točno vejo, ok, kaj ta kremšnita za mojo prehrano pomeni, tukaj smo šli po treningu na pico, kako to damo kontekst, kako se to vklopi, kako to podpira, moje cilje, kaj večino časa moram delati, ne, pol bomo šli tam, ne, imamo skupen zajtrk, bomo vzeli to in to jih probamo naučiti, opolnomočiti jih probamo, ne dajemo jim jedilniko, pa da potem sem jaz njihov taksist, pa da jih furam punice sti skozi, da me rabijo, ne, okay, kam pa hočete danes iti, ok, danes gremo tja, super, te bom zafuril, ne, to ni ekonomična poraba časa, ni resursov. Ljudem je na nek način najlažje to, ne, si želijo nekega vodstva, ti mi napiše, jaz bom delal to, ampak tako si rekel, dolgoročno, to ni vzdržno. Tudi jaz sem se srečeval veliko s tem,
Nisem nutricionist, nisem niti izobražen v tej smeri, razen kakor smo na faksu imeli tiste obvezne predmete, ampak sem od športnikov dobival vprašanje, ker sem mogoče še najbližje temu znanju, da mi ti povej ali pa napiš mi jedilnik, pa kaj naj jem, in sem vedno z istim odgovorom prišel, lej, jaz te lahko naučim neke osnovne stvari, smernice in koncepte, ki jih jaz podpiram oziroma ki so meni smiselni, in pol se moraš ti sam znajti znotri tega, jaz ti ne moram te za roko držati, ko si rekel, pa, pa ti jedilnika vsak dan pošiljati, kaj boš jedel, niti ne vem, kaj imaš rad, niti ne vem, kaj ti paše, mislim, a ne, ni smiselno, da boš človeku... Je pa ljudje mlađe verjetno, da jim poveš, ne, kaj jes, kaj trenirati, kdaj iti spati in vse ostalo, tako več smo, bolj smo navajeni ljudje, da dobivamo kar nek urnik in se ga poskušamo držati in nisi odgovoren za potem, ja, se za, to je za nič, ne. Jaz mislim, da je ljudem grozno se, mislim, da jih je strah spremembe in pol bi najrajši, da nekdo gre z njimi v to spremembo, pa jih sam pelje. Ampak ni možna dolgoročna sprememba brez, da prevzameš odgovornost za sebe. Ja, sej na začetku definitivno je tako, ne, tako kaj pravim, najprej prišrafamo koleščka, je to, jaz vedno razložimo, ok, te stvari so pomembne za to, to so ta živila, tako jih odmeriš, tako jih daš na krožnik, v takšnih količinah so zate primerna, tvoje potrebe so takšne, točno zaradi tega in tega in tega, a veš, tega mogoče ne ješ, ok, bomo nadomestili s tem. Sej skozi prakso jih te stvari naučimo, sestavimo tudi nek ukviren jedilnik. Tako čisto kot zanimivost, nutricionist ne sme dajati jedilnikov. To je tako, ne, to je no-no. Jedilnik lahko dietetik napiše, to, kar smo se prej pogovarjali, za neko specifično situacijo, recimo za osebo, ki ne more jesti, ne, pa ga pol hranijo recimo po tej nazogastrični cevki, njemu se mora vse zračunati, trabiš toliko tega in tega hranila, ker se mu vse zelo natančno dozira. Ampak načeloma jaz se v normalnem življenju ne vidim dosti ljudi, ki hodijo po svetu z nazogastrično cevko, ker se jim dozira hrana pač v, ne, v tekočini, pa tako, ampak jejo sami in morajo znati dati stvari sami na krožnik in nima smisla pol, da se jim vse zelo natančno mer pa odmerja pa, da se jim pišejo jedilniki, tudi mimo tega, da nutricionist to ne sme, sploh pa ne njihov osebni trener. Ja, ne vem, kam se zdaj sploh zašel, načeloma. Ja. Sej na začetku tudi mi dajemo praktična, neke praktične napotke in pol skozi te praktične napotke probamo ljudi naučiti, da znajo nek princip, ki ga usvojijo, potem prenesti tudi v drugo okolje. Sej, če ti daješ zdaj na krožnik neko svojo znamko pač grškega jogurta, pa imaš zdaj en kos sadja, neke vrste, recimo, ne vem, banano daš, pa vse neko smiče, pol pa prideš v neko trgovino v tuji državi, kjer pač se boš najdel nekaj približno takega, kot je grški jogurt, recimo nek drug vir beljakovin, pa mogoče zdaj glih, ne vem, na švedskem, no tam imajo najbrž, ampak ne vem, prideš nekam, kjer ni banan, boš vzel nek drug kos sadja, ok, imajo jabolko, sej sadje je v bistvu sadje, ne? Pa tudi, če nimajo vsenih kosmičev, ker si prišel, ne vem, pač v neko državo, kjer tega nimajo, lahko vzameš neko drugo žito, sej te stvari so interchangeable, ne rabi biti, ni vse za, ne rabi biti zapisano v kamen, da se ti bi vedel prehranjevati, samo principe moraš osvojiti. In potem si zadost fleksibilen, da pač kjerkoli lahko se znajdeš svojo prehrano. Matjaž, ostalo ti je še neodgovoreno vprašanje, kaj dela oziroma kot antropometrist. In pa, v bistvu ja, je ostalo še prej eno tebi, vprašanje. Vse sem se mislil pol še k tebi vrnati, ampak da ti dam malo predaha. Enad ne rab predaha. Ne rabi predaha. Popa se zmenta, kdo bo začel. Ker dokončaj tole, Nenad. Ja, ono drugo vprašanje je pošlo ostalo, ki ga je Igor postavil, da v bistvu večinoma se ukvarjamo s prehrano, pa da vadba niti ni nujna. Ne, ravno obratno, da prehrana plus vadba, da je ključna, če ne spravo razumem z vaše strani. Ja, da ni samo to, ker mi se danes v šolstvu, jaz pač v šoli tudi delam, se mi športni pedagogi zelo veliko pogovarjamo o prikriti debelosti, ne? Da imamo zelo veliko težav s tem, da ne vem, fantje, dekleta lahko celo izgledajo zelo suhi. Tudi vaga kaže, da so suhi. Ko pa mi merimo kožno gubo, ne, je pa kožna guba, če bi gledal iz neke perspektive, je bila ne vem, 7-8, ne, to je, so neke normalne vrednosti, imajo pa otroci po 20 ali pa 23, kar pa pomeni, da verjetno, da je telo zelo, zelo obremenjeno. To bi pa zdaj moral verjetno Matjaž malo več povedati, ko,
kot antropometrist, ne, kaj to za telo pomeni? Ja, res je, to je ena izmed mojih vlog v podjetju, poleg tega, da sem trener in pa športni nutricionist. Zdaj, antropometrija kot taka v osnovi je pač študija meritev in pa proporcij človeškega telesa, ki ima, mislim, da ima precej veliko aplikacij in tako v širšem populacijskem smislu in pa še posebej za športnike. Recimo tako čist v širšem kontekstu si pravkar enega omenil, ne? Recimo meritev neke splošne prehranjenosti ljudi ali pa neke specifične populacije ljudi z uporabo kakšnih bolj rudimentarnih metod, od indeksa telesne mase do kožnih gub in podobno. V športnem smislu pa vemo, da pač obstajajo neki določeni standardi, dajmo jim tako reči z ozirom na tiste najboljše športnike v dotičnem športu in lahko potem s pomočjo teh meritev vidimo, recimo, kje je ta športnik, s katerim ta trenutek delamo v kontekstu tega. Pa imamo mogoče neko meritev, ki nam lahko vsaj pomaga delati boljše usmerite v nadaljne. To ni zdaj zlati standard ali pa ena in edina stvar, na katero se zanašamo, je pač še eden izmed podatkov, ki jih imamo, s katerim lahko razpolagamo in delamo potem boljše odločitve. Ne na zadnje se tudi, recimo, če smo že pri tem športnem smislu, se tudi scouting zelo mladih športnikov lahko dela s pomočjo nekih antropometričnih meritev. Ne? Če so recimo, zelo neumen primer, če je recimo razpon rok nekega posameznika zelo, zelo velik, potem je to dober indikator za nekatere športe, kot so, ne vem, plavanje ali pa med diska, kakšne take stvari. Ne? Ali pa košarka. Ne? Košarka, ja, odbojka, kakorkoli že. No? To ni toliko neumno, zaradi tega, ker v NBA-u v zadnjem obdobju predvsem gledajo razpon rok več kot pa višino. Ker se ti zgodi, da ima nekdo, ne vem, razpon rok lahko 2,30 m, visok je pa 2,05 m, zelo podobna zgodba, rečemo, s Kawhijem Leonardom, ne? In to v njemu precej omogoča boljšo obrambo kot pa komu drugemu. Ne? Tako da ni samo več telesna višina, ampak so druge antropometrične mere zelo, zelo pomembne tudi. Pardon za intermeco. Ne, absolutno, se strinjam. In tako kot si omenil, ne, pravzaprav imamo kar ene par nekih antropometričnih meritev, ki so relevantne, ne vem, višina, teža, in potem so pa tukaj stvari, s katerimi lahko bolj ali manj natančno ocenimo telesno sestavo posameznika, torej delež maščobe, delež puste oziroma mišične mase in podobno, pa še kakšni drugi parametri, ki jih pa mogoče nekoliko redkeje uporabljamo. Ne. In znotraj tega poznamo tudi številne tehnike merjenja, nekatere so bolj natančne, nekatere so nekoliko manj natančne. Nobena ni 100% natančna v tem kontekstu, vsaj za meritev telesne sestave. Ne, najbolj natančna metoda bi bila enostavna, da bi opravili meritve maščobe preko kadavra, ne, preko pač mrtvega trupla človeka, kar lahko storimo samo enkrat, pa mislim, da to nikomor ne bi bilo nekako v interes. In mi pri našem delu uporabljamo te meritve telesne sestave predvsem zato, da imamo neke bolj objektivne markerje napredka posameznika v smislu telesne sestave. Ne? A se lahko tu malo samo vključim? Dost se zdaj, mislim, da je kar neko standard postav, da se merijo s temi tehnicami, ki merijo prek prevodnosti pol telesno sestavo. A lahko poveš, prosim, kak je s tem? Je to zanesljivo, ni zanesljivo, so ponovljive te meritve ali niso? Koliko je to odvisno od ne vem, hidriranosti in takih stvari? Pa na kakmo principu to drži? To so odlična vprašanja. Meni so te tehnice pri srcu ravno toliko, kot so mi sami jedilniki v svetu prehrane. Zato sem vprašal. Torej, bioimpedančne tehnike se jim v osnovi reče, delujejo na principu tega, da, če malo poenostavimo stvar, pošljajo električni tok skozi telo in iščejo tisto linijo najmanjšega upora. Spravi, če je to tehnica, na katero se postavimo, potem gre pač iz enega stopala skozi eno nogo, ta električni tok, pa potem po drugi nogi nazaj navzdol. Če je mogoče to ta štiritična tehnica, kjer se še držimo za roke, lahko poteka še pri zgornjem delu telesa, ampak vsekakor ni to ravno najbolj natančna tehnika, ker hitrost tega električnega toka, na katerem potem tudi bazirajo končni rezultati, glede deleža telesne maščobe in pa deleža puste mase, so v veliki meri odvisni od stopnje hidriranosti telesa, kakor si že omenil, Nace, in to je nekaj, kar enostavno ne moramo standardizirati.
Ne, koliko vode si popil tisti dan ali pa prejšnji dan, koliko soli si pojedal, a si treniral tisti dan ali ne, kako je prehrana zgledala. Si prehrana je v končni fazi ena izmed osnovnih točk hidriranosti. Tako da ne moremo teh stvari standardizirati in potem zelo hitro lahko dobimo neke odklone v eno ali drugo stran, neko veliko napako. In če se zdaj pogovarjamo o meritvah nekega vrhunskega športnika, ki ti bo tako ali tako vsakeč prišel precej dobro pripravljen fizično in v smislu telesne sestave, potem mu tist 1%, 2%, 3% zelo veliko pomeni. A ne? In zato nisem ravno največji fan uporabe teh tehnic, pa se raje poslužujemo kakšnih drugih metod. Zdaj, konkretno pri nas uporabljamo kaliper in sicer potem naredimo meritve kar po celotnem telesu, 8 kožnih gub oziroma po 8 točkah po telesu, se od zgornjega dela telesa, roke, hrbet, trup, noge in tako dalje in potem na podlagi tega lahko naredimo relativno dobro oceno. Zdaj, mogoče nekega dne, če bom razpolagal s temi financami, bi si lahko privoščil še kakšno bolj natančno tehniko meritve, kot so recimo kakšna DEXA, ne, ta dvojna rentgenska absorpciometrija ali pa mogoče kakšen BOT-POT, ta zračna premična pletizmografija, ampak za enkrat, če nismo tam. No. To so velike investicije. Mokre sami. Ampak sam za kaliper, jaz povem za tiste, ko bojo poslušali, pa ne bojo vedeli, zakaj se gre. Vsi v šoli smo bili testirani s kaliperjem za kožno gubo. Tista, ko izgleda, ko ščipavka naprava. Ne? Tako, da bojo tudi ostali vedeli, kaj pomeni kaliper. Okay. Zdaj pa lahko vidva nadaljujete. Ja. Ma še kaj, Matjaž? V okviru antropometrije ne, mogoče bi samo to omenil, da ja, res kaliper se uporablja v tem šolskem sistemu, tako da mislim, da je ta meritev na tricepsu oziroma zadnjem delu zgornjega dela roke kar precej znana in ti da nek, kakor tok dober indikator, kje stvar stoji pri posamezniku. Vseeno mi je pa malo bliže to, da lahko uporabimo meritve po celotnem telesu. Razumem, da tega pri otrocih enostavno ne moraš delati iz večjih različnih razlogov, ampak če že imaš to opcijo, pa imaš nekega športnika, potem bi probal upraviti to kar po celotnem telesu, zato ker razporeditev maščobe po telesu je tako zelo variabilna stvar, nekateri enostavno malo več nosijo v zgornjem delu telesa, nekateri malo več okoli trupa, drugi spet okrog nog in podobno. Treba dobiti neko celostno sliko, pa neko povprečje potem tega. Ne. Ali še tu samo eno stvar vprašam. Ali vi merite potem tudi, ne vem, sklepe, koliko so široki, da dobite tudi kostni delež, kostno maso, in, ker mi smo pač na fakulteti to počeli, ne, tako da enega normalno bi zmero, zdaj, kar zdiče masnega tkiva, pa kostne mase, potrebuje zagotovo ene dobre pa ure, da to narediš, pa pa še malo preračunavati treba. A vi še to zraven merite ali samo ste v masnem deležu? Ne upravljamo teh meritev. Se mi zdi tudi, da mislim, sicer bi bilo zanimivo, ampak mislim, da načeloma nek mlad, aktiven športnik, razen če je ne vem, pod se srečuje s težavami, kakor jih je Nenad preomenil, recimo ta sindrom relativnega pomankanja, načeloma ne bi smel imeti težav z kostno maso. Ne? Načeloma bi mogel biti na vrhu, kar se tiče kostne mase. Ja, to zagotovo. Ja. Zaradi stresa treninga, ki povzroča na kost, da se kost pač gosti. Ne? Tako. Če je prehrana v redu, če ne pa lahko kost strada. Ne? Ampak to so verjetno pol že bolj klinične stvari, tako je ne natomeno za kakje dietetike. Ok, jaz bi tu mogoče zdaj šel mal v neke, kak da rečem, neke trende v prehrani. In sicer prej si rekel, Nenad, čisto na začetku, da v bistvu zdrav človek, ki živi nekot, recimo nek povprečen življenjski slog, imamo vsi približno tam nekje fiziologijo, da ne potrebujemo nekega posebnega pristopa. Ampak vse en vemo, da v današnjem času je prehrana verjetno bolj raznolika kot kadarkoli. Niso to diete več, a ne, včasih so bile diete, danes so načini prehranjevanja, v bistvu, tako si rekel, ki so vzdržni, ki trajajo lahko leta in leta. Toliko enih različnih načinov pristopov k prehranjevanju se je pojavilo in verjetno to vam daje po eni strani velik izziv, po drugi strani ustvarja tudi mogoče določeno zmedo in en kup informacij, ki jih ljudje težko sprocesirajo in postavijo nek okvir. A bi mogoče malo sam tu lahko pregledli ali pa na hitro šli čez te osnovne stvari, ne vem, veganstvo, vegetarijanstvo, potem kaj imamo keto. Vse? Keto, recimo, ne vem, razno postenje, prekinjeno postenje, druge prehranske
posebnosti. Koliko se s tem srečujete, oziroma koliko je to danes mogoče problem, da rečem, pri ljudeh? Ne na zdaj študira, veš, kaj ga najbolj boli, ne? Ko si rekel, lahko to na hiter, ne? To ja, ne se. prav videlo se je, da je začel razmišljati, kak ne, zdaj to na hiter razložim, ne? Ne, vzam si čas, ni problema, lahko na dolgo. Se bom ne, mislim, tako pregled, ne rabiš se vsako posebej spustiti, ampak mogoče sažetak, neko bistvo iz tega. Mislim, da če na začetku dobro pripravim teren, mi bo bistveno lažje za naprej. Ena stvar, ki je ljudje ne razumejo pogosto, ali pa v bistvu je tudi v prehrani kot na področju doskrat dobro ne artikuliramo, je ta, da se človek je živalska vrsta, tako kot recimo pes ali pa mačka. In iz tega, da je posebna živalska vrsta, izhajajo tudi njegove prehranske potrebe. Vsaka živalska vrsta ima pač prehrano, ki je za njo najbolj primerna in enako tudi človek. Torej ima neke prehranske potrebe, ki jih mora zadovoljiti. In zdaj, najprimernejši način prehrane za človeka je človeška prehrana. Zdaj pa, veš, ni niti keto, niti... Zakaj je toliko kontroverzij okrog tega, kaj je najprimernejša? Ker je, ne, načeloma, ja. Je velika informacija, ali smo mi omnivori, ali smo karnivori, ali bi mogli to, ali bi mogli ono. Zdaj, zakaj je toliko šundra okoli tega, je zato, ker ko ti daš svoji prehrani neko posebno ime, pa lahko napišeš knjigo s tem imenom, lahko prodajaš posebna prehranska dopolnila, še posebej je to donosno, če je tvoja prehrana v osnovi pomanjkljiva, pa nekega živila, nekega hranila spoh ni v tej prehrani, pa avtomatsko moraš prehransko dopolnilo prodati. Spoh, če uspeš poimenovati res seksi, ta način tvoje prehrane, ne, pol še večji marketinški potencial ima ta zadeva. Tako da mislim, da je ta nek razmah raznih pristopov k prehrani, takih bolj pa manj mejnih v sodobnem času, predvsem posledica tega, da smo tako, kot družba zelo senzacionalistično naravnani, da imamo radi nove stvari, v neke so malo drugačne od neke. To, da jaz tebi rečem, lej, človek, človeška prehrana, to so tvoje prehranske potrebe, pač moraš jih zagotoviti, to se ne sliši dobro, to ni nekaj, kar jaz lahko ful prodam, ampak tako pač je. In ko pridejo ljudje k nam, meni je vsem, kako oni svojo prehrano poimenujejo. Oni si lahko rečejo, da so vegani, lahko si rečejo, da so na ne vem kakšni drugi dieti, da kakorkoli pač rečejo, izpostavil sem vegane, zato ker zdaj probam se spomniti vseh drugih diet, ki mi lahko rečejo, da so, pa v bistvu jim ne morem reči, da lahko to naprej še delate, ker so vse še bolj pomanjkljive. Ne? Recimo, marsikdo misli, da je tako veganska pa vegetarijanska prehrana ful pomanjkljiva. Se ne, da sem jaz nek ful zagovornik tega, ampak okoli tega se še da delati. To je še vsaj približno podobno temu, kot bi človeška prehrana naj izgledala. Spoh recimo, ko govorimo o nekem športniku, pa se to še nekak da rešiti. Ja. Ko pa nekdo pride pa reče, jaz se pa prehranjujem po krvnih skupinah ali pa po keto dieti, pa se pa jaz že vprašam, ok, po keto dieti, v katerem športu točno tekmuješ? In pa mi reče, pa ne vem, sem nek dolgo progašal, pa šprinter ali pa karkol, pa v končni fazi tudi fuzbaler. Potem jaz tako, to bo pa zdaj težko zdržljivo. Zdaj lahko sicer ti probava to na pol nekje najti nek kompromis, sam če hočeš biti res dober ali pa najboljši ti, potem bova mogla neke stvari, potem keto najbrž ne bo glih idealno zate. Sicer si lahko ok nogometaš na keto, sam ne moreš biti, ne moreš izpolniti svojega potencijala. Tako, če, Kaj je keto dieta? Aha, ok. Ja, sej, jaz mislim, da marsikdo ne razume povsem, kaj je to keto dieta. No? Ok. Mogoče na začetku povem, da je ketoza je eno posebno presnovno stanje, do katerega je nek zaščitni mehanizem, jaz sem včasih rečem, to je zadnja postaja pred smrtjo. Ko telo strada do te mere, da mu začne primanjkovati določenih substratov za energijo, v tem primeru ogljikovih hidratov, potem pač pospešeno mora uporabljati maščobe za energijo in če hoče te maščobe dobro uporabljati, pač mora najti nek, na, to je zetko fulka karikirano, na domestek tem ugljikovim hidratom in pol pač začne proizvajati iz maščob ketonska telesa in potem ta ketonska telesa lahko služijo kot alternativa nekim tkivom, ki drugač se v večji meri zanašajo na ugljikove hidrate
In pol tudi lahko pospešeno maščobe izgorevajo za energijo, pač tako da ne umreš, ne? Ali pa da ne shiraš prehitro. Tako da to stanje ketoze nastopi ob načeloma v nekem splošnem stanju stradanja, ampak z posebnimi prehranskimi prilagoditvami se da to stanje izzvati tudi tako, da ti ne stradaš v smislu energijskega vnosa, da uživaš zadost energije, ne? Da ne počasi ne hiraš, če glih, to je malo debatable, ampak ok, recimo, da uživaš zadost energije, pa zadost beljakovin, da ne izgubljaš pospešeno funkcionalne mase pa mišic, ampak da še zmeraj omejiš ogljikove hidrate tako močno do te mere, da jih ni zadost, da potem mora telo še zmeraj se zanašati na ketonska telesa v večji meri za energijo, ne, spoh recimo možgani so taki, ki brez glukoze spoh ne morejo funkcionirati, torej brez ogljikovih hidratov, in potem so pač ta ketonska telesa, ki so, ja, nadomestilo, ki so sorsana oziroma izhajajo iz maščob. In potem ljudje rečejo, ja, tvoje telo zdaj kuri pospešeno maščobe, ker večji del energije dejansko pridobiva iz maščobe. Ampak to se potem napačno povezuje s tem, da ker tvoje telo pospešeno kuri maščobe, kot da ima zdaj to neko prednost v smislu izgube telesne maščobe. Ja, to sta dve zelo različni stvari. Ker ti, če poješ veliko maščobe, ker ponavadi je to prehrana z veliko maščobe, ja seveda boš potem kuril veliko maščobe, ampak to bo maščoba iz tega krožnika, iz tvojega maščobnega tkiva. Ker če hočeš kuriti maščobo iz zaloge, potem moraš pač po principu je tako ful enostavno to reči, pojest manj kot porabiš. In če je tam manj recimo 300 kalorij energijskega primanjkljaja, potem bo teh 300 kalorij vzeto iz tvojega maščobnega tkiva, ne? Čist karikirano. Če so tvoje energijske potrebe 3000 kalorij, pa jih ti poješ 2700, teh 300 kalorij pride iz maščobnega tkiva, ki je minusa. Ampak unih 2700, ki si jih ti pojedel, lahko pridejo vsi iz maščob, ali pa lahko sam poješ cuker na žlico. Vsenje. Teleso je vse, kot bo dobilo ta kalorija. Teh 2700 bo metaboliziranih za energijo in 300 kalorij primanjkljaja bo prešel pa iz maščobne zaloge. Mm. In način prehrane tukaj praktično nima veze. Važno je samo, kakšen primanjkljaj ustvariš. To je, ko govorimo o izgubi telesne maščobe. Mm. No se, tu je mogoče razlika med tem, a ti želiš izgubiti telesno maščobo, ne? Ali pa želiš recimo živeti brez neke drastične spremembe v telesni sestavi, telesni masi, ker jaz, mogoče, ne vem, boš popravil, jaz vidim recimo neko ketonsko stanje oziroma ja, ketonsko stanje kot prilagoditev enostavno telesa zato, da je lahko priživelo mogoče ta neka obdobja, kjer pač ni bilo na voljo mogoče ogljikovih hidratov ali pa sploh hrane in je v bistvu na ta način izkoriščalo to, kar je ostalo zaloge v telesu. Čist evolucijsko gledano je to samo prilagoditveno stanje. Zdaj, mi v tem času si pa lahko zmišljujemo, pa ga probamo uporabljati kot naše primarno stanje. Ne? Verjetno ima tudi neke prednosti, toliko, kakor sem jaz mal bral, mogoče prednosti, boš ti bolj vedel povedati, ampak načeloma se ne da mogoče funkcionirati enako v športu, tako dobro, ker je vseeno to, tako si rekel, neka, kak bi rekel, rezerva, a ne? Ti v bistvu iz rezerve goriva na nek način kuriš tisto zadnjo, kar imaš. Kar pa v športu ni zdaj optimalno. Ne? V športu verjetno hočeš imeti na voljo hitrejše vire, ker da ti ustvariš ketonska telesa, vseeno traja dlje časa, kot pa če ti direkt glukozo iz krvi počrpaš, ne? Ko jo užiješ. Ali ne? Uh-huh. Ja, dve stvari sta, ki jih moramo povedati na tej točki. Prva je definitivno ta, da ketoza, to že sam ta končnica, OZA pomeni, da je neko izredno stanje v telesu. To ni nekaj, kar je, to je zasilen mehanizem. Pač, ko ti zmanjka recimo glikogena v jetrih, pa začneš pospešeno kuriti v narekovajih maščobe za energijo, potem je to mehanizem, na katerega se moraš zanašati. In to se lahko zgodi čez noč, tako da bi bilo izredno žalostno, če tega, ljudje tega mehanizma ne bi imeli, ker bi nas večina čez noč umrla. Ne, ampak kaj se zgodi, pol ustaneš zjutraj in greš, poješ zajtrk in spet povrneš normalno fiziologijo. Kar to je idealen scenarij. Ker to za ni nekaj, kar bi imelo pozitivne učinke na zdravje ali pa kar je smiselno vzdrževati skozi dolgo obdobje časa,
v bistvu vsi dokaži kažejo, da je ravno nasprotno, da je dolgotrajna ketoza povezana z slabšimi izidi na zdravje, spok še ne govorimo o performansu. Plus tudi prehranske prilagoditve, ki jih moraš sprejeti, da lahko vzdržuješ stanje ketoze pogosto, sicer ne nujno, ampak v praksi se izkažejo, da imajo neugoden učinek, spok na kazalce kardiometabolnega zdravja. Tako da obstaja kupenih zadržkov v zvezi z ketozo in ketogeno prehrano. Poje pa druga stvar performansa, tukaj sicer bo po moje boljše, da Matjaž več pove, ampak ja, če naredimo vod, določeni športi imajo posebne potrebe v smislu tega, kjer vir energije se preferenčno uporablja, da se napaja v narekovajih, ne, ta telesna, ponavadi je to intenzivnosti odvisno. In bolj intenzivni športi rabijo ogljikove hidrate, ker pač na višji intenzivnosti maščobe ne morejo biti učinkovito uporabljene za energijo. In tukaj pač iz tega izhaja, da neizogibno, če hočeš vzdrževati nek optimalen performance, moraš zaužiti določeno količino ogljikovih hidratov. Matjaž? Ja, Nenad, mislim, da si naredil odlično vodo to, pa zelo dobro razložil to fiziološko ozadje same ketoze. Jaz bi mogoče dal samo eno prispodobo za začetek, ki bi morda poenostavila vse skupaj, če smo mogoče koga zgubili do te točke. Osnovna tri makrohranila, ki jih dobimo iz prehrane, so beljakovine, so ogljikovi hidrati, pa so maščobe. Mogoče sam tako, kaj sploh osnovna funkcija teh treh makrohranil, ne? Beljakovine so v osnovi najpomembnejše strukturne enote, pa ne govorim samo o mišicah, ki jih pogosto enačimo, ko govorimo o beljakovinah, ampak mislim bolj kot ne vse, kar ima res neko pomembno funkcijo v našem telesu, mislim imunski sistem, mislim skeletni sistem, mislim prebavni sistem in vse tako naprej. Ne? Vse to terja neko obnovo, še posebej, če smo zelo fizično aktivni, kot so seveda vrhunski športniki. Tako da te beljakovine so tako kot neke vrste strukturne enote. Če vzamemo recimo prispodobo avtomobila, so na to na tem avtomobilu vse, ne vem, od gum, brems, šasije, vse te stvari. No, ogljikovi hidrati in maščobe pa igrajo druge funkcije v našem telesu, so primarno vir energije našemu telesu. Ampak samo zato, ker sta oba dva vira energije, še ne pomeni, da sta ekvivalenten vir energije, ne? Podobno kot bencin pa dizel. To prispodobo zelo radi dajemo pri Feelgoodu, pa mislim, da se je v osnovi spomnil Mario, če se ne motim, torej ustanovitelj podjetja Feelgood. Torej, ogljikovi hidrati so v tem kontekstu bistveno bolj pomembni tekom neke visoko intenzivne aktivnosti, kot je Nenad že nakazal. Ne? Ker višja kot je intenzivnost telesne aktivnosti, več se naše telo zanaša na ogljikovi hidrate kot tisti primarni substrat za pridobivanje energije in vedno manj na maščobe. In praktično ne obstaja neke športne situacije, kjer temu ne bi bilo tako. Imamo raziskave vse od tistih zelo visoko intenzivnih športov, od kakšnih šprintov in podobno, pa tja do tekmovalcev hitre hoje, ne, ker bi si posameznik mislil, dobro, se to pa ne poteka na tako zelo visokih obratih, mogoče so pa maščobe tukaj povsem ok vir energije, ne, ki bi lahko v ustrezni meri in z ustrezno hitrostjo pokril potrebe teh tekmovalcev. Pa tudi v tem primeru ni tako in tisti, ki bazirajo svojo prehrano na višjem deležu ogljikovih hidratov, še vedno prednjačijo. Tako da ogljikovi hidrati so res kralj v tem kontekstu. Ne znam se bolje izraziti kot to. In mislim, da sta v bistvu na nek način tudi odprla ena izmed pomembnejših napak, s katerimi se srečujejo športniki, ko prihajajo k nam na posvet. In to je, da med drugim morda pokrijejo ali pa zaužijo neko zadostno mero energije iz prehrane, ki bi podprla njihov cilj, ampak je razmerje med to energijo popolnoma neustrezno. V tem kontekstu, da pojedo bistveno preveč maščob, in pa premalo ogljikovih hidratov, ki bi lahko podprle vso to visoko intenzivno vadbo, katere so deležni. Ja, ne, ma sem kaj izpustil, Nenad. Jaz bi na tej točki spomnil še na eno stvar, ki včasih kdo reče, ok, kaj pa, če ješ visoko maščobno prehrano, da v večino časa tvoje telo kuri maščobe, ne, pa si kao si fat burning machine, pol pa, ko rabiš ogljikove hidrate, jih bom pač padal tarčno noter in takrat bo moj performance ful boljši, ne, ker znam kuriti maščobe, ampak pa ne, dam bencin noter in bom super duper. Samo na žalost se zgodi ravno obratno. No, temu reče v prejšnjemu scenariju, si mislijo, da je to neka presnovna fleksibilnost, da zdaj so oni ful presnovno fleksibilni. Ampak zgodi se glih obratno, ker telo se navadi v narekovajih na to, kar ješ in če uživaš
pretežno maščobe, potem se pač angleška beseda je down regulira izražanje encimov, ki se delujejo v presnovi ogljikovih hidratov. V tem primeru recimo imamo dokaze, da je piruvat dehidrogenaza, to je pač na tej točki v Krebsov cikel vstopajo ogljikovi hidrati. In če pač to, ta encim ni dobro izražen, pol ti, ko daš ogljikove hidrate v sistem, kot bi temu rekli karikirano, se ne bodo učinkovito uporabljali za energijo. In je tvoja produkcija energije v bistvu slabša. Tudi imamo dokaze, da recimo potem slabše šprinte v ti ljudje, ki so bili prej par dni na visoko maščobni prehrani. No se to me je zanimivo. Ali sam Krebsov cikl nam razložiš? Samo malo, če lahko tu še, pa bomo pošli okay. Na Krebsov, kot tisto je spet celo poglavje zase. Ne, se bo to bo v dveh stavkih lahko. Lahko v dveh stavkih. Igor, ti da poznaš tega, da se potrudim. Nena, ti sam povej, da rabimo za izmenjavo kisika, bolj ko ne? Ja, se lahko še bolj poenostavimo. V bistvu je, to je stičišče vseh poti presnove v telesu. Ne? Tukaj se zgodi večji del proizvodnje energije v telesu, zgodi se večji del raznih reakcij. Ne? Poti sinteze grejo skozi to, veš, poti katabolizma, anabolizma. Tukaj se vse dogaja. No, to je glavna tovarna človeške presnove. Tukaj grejo intermedijati not, pa ven, vstopajo, zapuščajo to in grejo razne poti. Torej, iz hranil nastane energija, basically, v Krebsovem ciklu. In druge stvari. In druge stvari, normalno. Želel sem prej, se mogoče nisem dovolj, se nisem dobro izrazil prej, ravno to prilagodljivost človeškega telesa izpostaviti, ne, da to, kar si zdaj rekel. Zdaj, če bi nekdo bil torej pretežno, jaz imam svoje izkušnje, smo se to tudi z Igorjem pred podcastom menila, ko sem eksperimentiral malo in s postenjem in tudi z keto dieto neki časa nazaj, pa vem, da je bil mogoče drugi ali pa celo tretji teden tist, kjer sem jaz začutil razliko ravno v presnovi v svojem telesu, da sem rabil v enem trenutku veliko manj pojest, recimo maščob, zato da sem vzdrževal in telesno maso in da sem se ok počutil, da sem se počutil sitga in vse to. In sem začutil na nek način, kak je telo prekloplo in se navadilo, mogoče bolj učinkovito izkorišča to, kar je dobilo vase, ne? Ker prej je bilo pač tok navajeno. Ne, 25-26 let samo ogljikove hidrate po večini izrabljati za te stvari, da je prekloplo. In, recimo, zdaj ne vem, kak je s tem, ampak tudi inuiti, eskimi, pa verjetno tudi kaka druga ljudstva so pretežno verjetno od maščobnih virov odvisna, ne, se nimajo nekih težkih ogljikohidratnih virov tam. In verjetno se človeško telo dosti dobro lahko prilagodi tudi na tako prehrano. Tudi dolgoročno ali ne vem, boš mogoče spodbijal to, drugo je pa z vidika performansa, normalno, ne težko ti preklaplaš telo, ker je znanc na jutr, da bo pa zdaj pa vedlo, kaj kuriti in koliko učinkovito to kuriti. Ja, telo je zelo prilagodljivo v biološki stroj, prilagodi se lahko na razne stvari. Drugo vprašanje je potem, koliko je to optimalno za razne cilje, bodi si zdravje ali pa performans. Definitivno je vsaj anekdotično je to nekaj, kar ljudje poročajo, recimo, ko grejo na neko ketogeno dieto, telo recimo, da po parih tednih sprovede vse te prilagoditve, ki mu pol omogočajo, da tudi na tem pristopu deluje relativno normalno. In takrat nekako rečemo, da je prišlo do te neke keto prilagoditve, to je tako pogovorno, ni strokoven termin, da so keto prilagojeni. Omenil si inuite. Ja, inuiti so ena taka zelo posebna populacija, ker nam sploh niso podobni. Lahko bi skoraj rekli, da so že neka čist druga živalska vrsta, se karikiram, niso zares, ampak že zelo dolgo živijo v nekem zelo posebnem okolju in uživajo zelo posebno hrano in dejansko v normalnih okoliščinah bi najbrž bili večino časa v ketozi, v stanju ketoze, zaradi načina njihovega prehrane, ampak kar so pred kratkim ugotovili je to, da je v tej populaciji prišlo do na genetskem nivoju do sprememb, torej do posebnih mutacij, ki nekemu deležu te populacije sploh onemogočajo vstop v ketozo. Kar je očitno nek selekcijski pritisk, zaradi česa se je to zgodilo, da mogoče ne, ketoza ni nekaj, kar je idealno vzdrževati skozi daljše obdobje časa. Tako da jaz si z inuitov ne bi upal karkoli ekstrapolirati na
recimo spoh ne na evropsko populacijo, ker ne vem, koliko 10.000 let nazaj smo mi spoh imeli skupnega prednika, tako da med tem časom se je že marsikaj lahko spremenilo. Okay. Ker doskrat potem, ja, kdo vleče kar ene usporednice, pa najde neko obrobno populacijo tem, pa reče, lej, oni pa tako jejo in naplete neko zgodbo okoli tega, ne, kada so inuiti, ne vem, neka starodavna... Ja. Razsvetljena bitja, ne? Ja. Pa tudi to je mit, da recimo pri inuitih ni velike pojavnosti kardiovaskularnih bolezni. Pač inuiti niso zelo zdrava populacija. To imamo podatke, ne? Sicer potem obstajajo razna pričevanja pa zgodbice, kako so inuiti super pomočni, pa sem in tja sam... Po drugi strani imamo pa tudi dejansko prave uradne podatke, ne samo stvari napisane v nekih obrobnih knjigah. Kaj to pomeni, da so doskrat potem izpostavljeni, mislim, da so doskrat, da so izpostavljeni krajšemu načinu, krajšemu življenjskemu času, da imajo, kot si rekel, več težav z kaj, z kapmi, srčnimi zastojami. Ja, na splošno je pričakovana življenjska doba pri njih nizka, sej definitivno na to vpliva tudi to, da živijo ali pa vsaj so do pred kratkim živeli odmaknjeni od neke sodobne medicine in tako naprej. Ja. Najbrž je tudi bila umrljivost otrok do zvišja, pa potem to zniža povpreče. Ampak tudi, če kontroliramo za vse te stvari, njihova življenjska doba ni bila nikoli zelo visoka. Spoh pa zdaj o sodobnem svetu pa itak ne, ker so pač prešaltali na sodoben način življenja. Tako da nekih dobrih podatkov v bistvu spoh nimamo, ker... V glavnem za ostale, ki se pa lotijo keto diete, je pa glavno opozorilo predvsem to, da se bo verjetno delež kaj, maščobe tudi v krvi povečal, pa s tem povzročil hitrejše zamašitve žil in tako naprej. A sem zdaj preveč posplošil zadevo? Ne, všel si v pravi smeri. Odvisno je od človeka. Naše predispozicije, to, kar nam je bilo dano, recimo, rečemo temu z genetiko, vpliva na to, kako se mi tudi odzivamo na prehrano. In pri nekem deležu ljudi višji vnos maščob v prehrani vsekakor vpliva tudi na ravni holesterola v krvi. Spoh recimo na ravni holesterola v LDL delcih. To je tista stvar, ki je vzročno povezana z kardiovaskularnimi boleznimi. Tako da, če nekdo ugotovi, da je šel na keto dieto in si je šel zmerit rečemo temu ravni holesterola oziroma ravni LDL holesterola v krvi, pa je ta številka zelo visoka, potem je to odličen indikator, da to ni primeren način prehrane zanga. Niti z vedika zdravja, performance pa smo že tako ugotovili, da je niglih nekaj, ne moramo debatirati spoh o tem. Okay. Ampak ja, obstaja, nek relativno visok delež ljudi je, ki opazi, da pač, ko poviša vnos maščob v prehrani, da to se jim zgodi. Drugač pa nasplošno je pa visok vnos nasičenih maščobnih kislin, pa v bistvu, rečemo temu, skoraj pre vseh povezan z povišanimi ravnimi LDL holesterola. Pa to pa nasplošno je nekaj, kar je odsvetovano. Kaj pa pomeni za tiste, ki se odločijo predvsem, da jedo samo meso? Zdaj tudi to je dosti popularno. Kaj to pomeni? Oni so keto, niso keto, so... Kam oni spadajo? Carnivore diet, ko je zdaj dosti. Ja. Se govori tudi. Ja, če... tako je, odvisno, koliko mesa poješ. Ja, se pravi, če poje nekdo 2 kile mesa na dan. Ja, pol najbrž v večino časa ne bo proizvajal toliko ketonskih teles. Zakaj, ker bi je vnos beljakovin tudi bolek? Velika raven. Ja, v bistvu, ja, tako, ta ogrodja beljakovine se razgradil na aminokisline in potem ta, ker se aminokisline presnovijo še naprej, pač ta ogrodja aminokisline lahko vstopajo v krepsov cikel, temu rečemo, da ga anaplerotično polnijo in potem lahko tudi acetilkoencima normalno vstopa v ta cikel in pač načeloma poteka presnova energije lahko, ne rabijo se proizvajati ketonska telesa. Kje so pa pol pasti te prehrane? Ja, se... Kaj, hotel Matjaž nekaj še reči? Ja, reci. Ja, mogoče bi samo dva komentarja še dodal na to. No? Ena je to, da prej sem postavil ogljikove hidrate kot nek vir energije našemu telesu, ampak ogljikovi hidrati niso samo energija. Ne, živila, ki jih kategoriziramo v to skupino, torej razna polnovredna žita, stročnice, sadje, tudi zelenjava do določene mere,
vsebujejo tudi veliko nekih drugih hranil, ki koristijo in zdravju in dolgoživosti. Pogovarjamo se o prehranskih vlakninah, potem o eni širši kategoriji hranil, ki jim pravimo fitokemikalije in za vse te vemo, da ima zelo koristen vpliv na zdravje. Tako da, če jih popolnoma izključujemo iz prehrane, vemo, da to nekako ne bo imelo dolgoročno gledano najboljšo prognozo. In pa, če gremo potem še korak dlje, tako rekel to primeru carnivore prehrane, kjer pa ne izključujemo samo ugljikovih hidratna živila, ampak še tudi še kaj drugega, ne? Na koncu ostane bolj kot ne samo meso organov in podobne stvari. Več skupin živil, kot izključujemo, večji bo riziko nekega pomankanja določenega mikrohranila, vitamina, minerala in podobno. Ker pač vsaka skupina živil je svoj vrsten vir določenih hranil. In to je, mislim, da tudi zelo pomembna zelo pomembna lekcija, ki mislim, da bi se morali zapomniti neki mladi športniki na splošno. Ne. Načeloma bi bilo fino, da vključujete vse skupine živil na redni bazi in si na ta način nekak, rekel bi temu, da si ustvarite neko vrsto varnostno mrežo pred pomankanjem bilo katerega hranila. Seveda lahko do tega še vedno pride, še posebej v nekih specifičnih primerih, recimo vitamin D, ki ga najdemo zelo malo v prehrani, ampak okay, to so neke posebnosti. To sem samo želel dodati. Ja, to je vsekakor potem drugo bistveno bolj pomembno vprašanje, zelo lepo Matjaž si to povedal. Eno je zdaj vprašanje, je nekdo, ki je meso v ketozi ali pa ni, to je tehnično vprašanje in v bistvu v veliki sliki precej nerelevantno. Ne, odgovor na to vprašanje je pač odvisno, koliko mesa poje, ampak potem pa še obstaja drugo vprašanje, ki ga je pa zdaj Matjaž predstavil, koliko je pa to dejansko za performance pa zdravje koristno in odgovor je, tako kot ste že vemo, kot pravi Matjaž, zelo nekoristno in za performance in za zdravje. Okay. Zdaj smo mogoče šli malo dva ekstrema, malo pogledati, ki se vse en dost pojavljata, pa se mi zdi tudi pomembno, da izpostavimo take stvari, ker je trendi, a ne pa marsikomu se fajn sliši, ko kaj prebere, je dobro vedeti, da mogoče še vse neka srednja pot, pa velika mera pazljivosti, pa načrtovanja pri mogoče takih izletih v kakej ekstreme je zelo dobro in je fajn, da se posvetuje z nutricionistom, z nekim strokovnjakom na področju te tematike, zato da bi lahko vseeno hranil svoje zdravje in na koncu tudi dobro performance. Zdaj pa, če se mogoče malo dotaknemo še ene stvari, ko je normalno v športu zelo prisotna in na nek način tudi pomembna, so pa prehranska dopolnila in pa dodatki. Kakšno je stališče, ne vajno, ampak stališče znanosti, a ne na tem področju? Prehranska dopolnila da, prehranska dopolnila ne, je boljši jest polnovredno prehrano, pa dodajati samo tisto, kar dopolnjevati samo s tistim, kar ti manjka. Kako je s tem? Bravo, Nace, pet vprašanj si postavil, da nisem sam jaz starši. Tukaj imamo tudi različne vrste prehranskih dopolnil. Ene so to, da dejansko z njimi dopolniš prehrano, ki je v osnovi ima neke pomanjkljivosti ali pa luknje, pa da zakrpaš to, v smislu mikrohranil ponavadi. Druga so pa prehranska dopolnila, ki vplivajo na performance. Jaz bi ta druga, ki vplivajo na performance, definitivno na Matjaža referiral, pa bo on to ful lepo predstavil, ker te je dejansko strokovnjak na tem področju. Mogoče čist na hitro, sam da povem ta prvi del, to so prehranska dopolnila, s katerimi dopolnjujemo prehrano. Načeloma ali jih ljudje ne potrebujejo, če imajo dobro prehrano, ker vse lahko dobiš skozi prehrano, v smislu esencialnih hranil. Tukaj govorimo o elementih pa vitaminih, pa omega-3 maščobne kisline mogoče. Če spadajo v to kategorijo, če pri nekomu na začetku ugotovimo, ko naredimo to, temu rečemo, neko prehransko anamnezo, recimo, da ali dejansko na krvni sliki vidimo za te stvari, ki jih tam lahko pač razberemo, da mu tega hranila primanjkuje, da je status tega hranila v njegovem telesu slab, potem to hitro odpravimo s prehranskim dopolnilom, potem pa prilagodimo njegovo prehrano tako, da do tega v prihodnosti več ne bo prišlo, oziroma če ima neke specifike v prehrani, potem pač mu svetujemo, da ta protokol v neki obliki vzdržuje še naprej. Ampak to je to, ne? Tu ni neke znanosti, pa da zdaj morajo vsi, pa da so izčrpana tla. Pa ne, vsi, ki imajo normalno prehrano, pa nimajo nekih posebnih specifik v tej prehrani, lahko dobijo vsa esencialna hranila skozi prehrano. Izjema je mogoče vitamin D, ne mogoče, ampak v bistvu je, ker je sonce njegov glavni vir. Oziroma pač rabimo sonce, da se producira iz holesterola potem v naši koži.
ker večina ne dobi zadost sonca, je pomankanje potem zelo pogosto vitamina D. Pri slovenski populaciji imamo tudi podatke za to, tako da to je nekaj, kar izmerimo v krvi, pa potem na podlagi tega dostkrat svetujemo protokol. Neka povsem ločena stvar od tega so pa prehranska dopolnila za performance, tukaj bo pa Matjaž bistveno boljši naslov. Jaz bi pred Matjažem bi sam eno vprašanje tu postavil. Rekel si, da če imamo dost kvalitetno prehrano, ne potrebujemo teh osnovnih dodatkov. Ne? To drži potem, verjamem, da imaš te podatke, da je danes hrana bolj pusta ali manj polna vitaminov ali manjše energetske vrednosti, da ima kot je bilo to nekoč. Tako je. Zdaj, način pridelave hrane v sodobnem svetu je drugačen, kot je bil nekoč. Tudi malo slabše se obnašamo do našega okolja. Prišlo je do nekega izčrpavanja prsti, drži, sicer to je tehnično res, da so koncentracije določenih elementov v tleh slabše, pa tako je naprej, ampak to ne pomeni. Paradižniki so pa danes večji, kot so včasih bili. Ne? No, se to je še ena. Paradižniki so recimo še ena zanimiva stvar, o kjeri se lahko pogovarjamo, spoh te luštovi, ki se ne gojijo na babičinem vrtu. No, hodil sem reči to, da ja, generalno je pač prst izčrpana danes, ampak to ne pomeni, da v hrani ni teh hranil. Je, malo manj, ampak je, zadost je. Se pravi, to drži, da jih je manj, kljub temu, da so pač produkti ali pa proizvodi precej večji, kot so včasih bili. Vse je večje. Jabke, paradižnik, buče, vse je večje. To lahko drži, če govorimo recimo, da če si imel ti bučo posajeno na neki njivi pred 100 leti, je ta buča imela najbrž, kaj jaz vem, več magnezija, ker ga ima buča posajena na isti njivi danes. Ja, okay. To govorimo v istem okolju, pa isti ta pridelek. Ampak danes se zelenjava ne goji več samo na tistih njivah, kjer so nekoč gojili buče, ne? Ampak tudi vse povsod druge. Recimo, zakaj sem omenil luštov, paradižnik, zato ker je res fascinantno. To je primer dobre prakse, tako da jih izpostavljam kot primer dobre prakse. Ta lušt je vzgojen v najbolj možnih umetnih pogojih. Tam noter, kjer ga oni gojijo, v tistem, ni topla greda, pa ni sadovnjak. Rastlinjak. Rastlinjak, tako je. Tam ne moreš noter brez, da nisi prej dezinficiran pa preoblečen v neko vesolsko obleko. Ne? Tudi temu paradižniku ne raste v zemlji, ampak raste v takih posebnih pogojih. In tam se mu vse nadzorovano dozira noter, vsa hranila se mu dodajajo, ki je hrabi. Raste v bistveno bolj optimalnih pogojih, kot je rastel paradižnik na babičinem vrtu. In zato je toliko okusen ta paradižnik. In tudi zato je enako ali pa še bolj hranilen, kot je bil nekoč. Čeprav meni je paradižnik z babičnega vrta še vedno povozi luštov v paradižnik, čist iskreno. Veš, kaj to je pa zaradi vrste. Je. Zaradi ljubezni, ko je da moja babi oziroma mami. Načeloma, tudi. Ja. Pa za vse spomine iz pred 15 let. Je pa tako, da ponavadi se pač konvencionalno pridelujejo paradižniki določenih vrst, dočim unike jih kupimo v sadikah, so neki drugi paradižniki, ki načeloma se ne, niso del neke te množične pridelave industrijske skoraj. Okay. Kar je zdaj nacija rekla, ne, je meni pač tudi fascinantno, če ti gledaš danes televizijo, ti polovica reklame je itak sama razno razna prehrana. Ne? In koliko psihološko vpliva, ne vem, nek dobra slika za to, da ti postaneš lačen, tudi če pred dvema sekundama še nisi bil. Ne? In tudi ti vsi spomini in tako se mi zdi, da, ali pa te reklame, ko sem prej omenil, ne, danes precej vplivajo na to, kako se ljudje pa prehranjujemo. Ne? Kaj nam ponudijo v prvi vrsti, kaj v drugi, koliko je, ne vem, česar, koli pa že. Ne? A bomo še pol o tem, dej, Matjaž, povej nam te športne dodatke, zakaj jih športniki potrebujejo, kaj to pomeni BCAA in vse ostalo, kreatin in tako, zakaj to nekdo potrebuje za boljši performance? Mogoče bi sam za začetek izpostavil še eno izmed pogostejših napak nekih mladih športnikov, ki pridejo k nam na posvet in to je ravno to pretirano zanašanje na neka prehranska dopolnila ob pomankljivih temeljih. Ne? Torej, zadeva se potem podre kot neka taka hišica iz kart. Ne? Tako da, če si predstavljamo neko piramido prehranskih prioritet za športnika, potem bi prehranska dopolnila zagotovo
zasegla sam vrh piramide v tem smislu, da imajo najmanjši vpliv na našo zmogljivost. Pol piramida še vedno drži. Preostalim faktorjem. Piramida še vedno drži taka, ko je bila pred 30 leti. Klasična prehranska piramida, ja. Pa se do neke mere bi mogoče še celo lahko držala, ampak mislim, da je prej problem, da se večina, večina ne drži. Ja, tukaj Matjaž govori o eni drugi piramidi ja, prehranskih prioritet. Šalim se, šalim. Tako, piramida, ki jo imam jaz v misli, gleda nekoliko drugače, kot ta klasična piramida. Recimo, da dno te piramide zasega dnevni energijski vnos posameznika in potem više, kot se premikamo piramidi, najdemo še vnos preomenjenih makrohranil, mikrohranil, časovnega vnosa hranil, torej števila obrokov, imamo obrok po treningu, kaj pa tik pred spanjem, take stvari. In potem na samem, samem vrhu, torej tist najmanj pomemben faktor, pa so ta prehranska dopolnila. Torej, če si predstavljamo še tistih par prehranskih dopolnil, ki jih dobesedno lahko naštejemo na prste ene roke, ki imajo dejansko kvalitetno znanstveno podlago za svojo uporabo, v najboljšem primeru lahko koristijo za nekih par procentov izboljšanja zmogljivosti športnika. In par procentov izboljšanja zmogljivosti za nekoga, ki se recimo ukvarja s športom, ne vem, parkrat na teden, pa samo hoče zgledati ali pa zgubiti kakšno kilco pred poletjem, kakorkoli že, je to popolnoma irelevantno, oziroma brez veze, da se s tem sploh ukvarjamo. Ampak par procentov pa v končni fazi za nekoga, za nekega vrhunskega športnika, ki tekmuje na vrhunskem nivoju in ima že predhodno urejene faktore v prehrani, pa lahko naredi neko razliko. A ne? Zdaj jaz izhajam iz atletskih vod, ker sem tudi treniral atletiko dobrih 10 let, še v svojem času študija na gimnaziji Šiška, omenjam zaradi tebe, Igor. Ja. Se nismo srečala, ne? Očitno se nismo še srečala, skrat, ja. No, samo tako kot primer, ne, par procentov, recimo običajna številka je tam nekaj cirka 3%, bi v teku na 1500 metrov za večino tekmovalcev pomenilo izboljšanje rezultata za cirka 5-6 sekund. To je pa tako, to je že znatna številka. Ne. Lahko te dobesedno prestavi iz zadnjega mesta finalnega teka do kolajne, ne, če se pogovarjamo o nekem takem kako bi temu rekel, nekem takem vakumu, kjer vse ostale spremenljivke ostanejo popolnoma nespremenjene. Tako da za nekega vrhunskega športnika so pomembne, vsekakor, ampak spet poudarjam v primeru, da imamo predhodno urejeno prehrano. Tako da kdaj se pohecnamo pri nas, da so prehranska dopolnila kot neka vrsta češnica na vrhu sladoleda, kjer sladoled predstavlja vse one prej omenjene, bolj pomembni elementi v naši prehrani. Kar pa bi še omenil je, da je oziroma, da se stvar pri prehranskih dopolnilih na dveh točkah mogoče zalomi. Ena je to, da jih imamo zelo veliko na tržišču in zelo malo je dejansko koristnih. Prej sem omenil, da bi lahko na prste ene roke naštel tista dejansko znanstveno podprta prehranska dopolnila in to so predvsem kreatin, beta-alanin, soda bikarbona, nitrati in pa kofein, pa mogoče bi lahko dodal še enostavne ogljikove hidrate med dalj časa trajočo fizično aktivnostjo. In to je to. Pol je pa še druga stvar, mogoče še pomembnejša stvar, in to je, da prehranska dopolnila na žalost niso tako zelo dobro regulirana, kot je mislim, za razliko od hrane, ki jo najdemo na policah naših trgovin, kar pomeni, da bi se v najslabšem primeru lahko znašlo v teh dopolnilih nekaj, česar se ne bi smelo, in to je še zlasti problematično v primeru vrhunskih športnikov, ki jih testirajo na doping testih, zato ker smo imeli že številne primere v preteklosti, ko je nekdo padel na doping testu ravno zaradi nekega onesnaženega dopolnila. Tako da stvar, ki je problematična pri nas, se mi zdi da prevsem, recimo pri Angliji tega nisem toliko opazil, oziroma je ta stvar nekako bolj ozaveščena, je to uporaba dopolnil z certifikatom čistosti. To so pa neke neodvisne inštitucije, ki se ukvarjajo s tem, da batch testirajo prehranska dopolnila, torej kaj vsebujejo proti tistemu, kar imajo deklarirano in potem, če nekako preidejo ta test, potem dobijo ta certifikat čistosti. Recimo najbolj znani so, ne vem, ta Kölner liste, pa Informed Sport in take stvari. In to so recimo dopolnila, ki so primerna za športnike. Ampak mislim, da ta ozaveščenost glede tega pri nas bolj kot ne obstaja in pač športniki kar kupujejo vse povprek. In ne vede, da si lahko na ta račun lahko nakopljajo marsikatero težavo. Kaj to pomeni, da je onesnaženo dopolnilo? To pomeni, da vsebuje, tako čisto v osnovi, to pomeni, da vsebuje nekaj, česar ne bi smelo in to pomeni, da lahko vsebuje tudi ne nazadnje anabolne steroide. Ali pa, to pomeni, da tisti, ki so one lonce velike umivali, so jih slabo umili, pa je potem nekaj se no, recimo, ostalo nekaj. Recimo,
Ja, ali pa so načrtno nekaj dodali noter, kar je prepovedano, ampak ima znaten vpliv na zmogljivost. In potem, ko to posameznik zaužije, ne vem, nekak črpa prednosti tega, ne vede, in potem si reče, lej, ta stvar pa res zelo dobro funkcionira. In potem gre pač nazaj in kupiš še enkrat in kupiš še enkrat in tako naprej. Sej, to se ne dogaja samo pri športnikih, to se dogaja tudi pri rekreativni populaciji, še posebej pri v tej fitness sferi. Če se nekaj, to se spomnim, da se je pač tudi v nogometu pri nas zgodilo, da je slučajno, se pravi, vsi nogometaši so iz istega lonca ven pač jemali, ampak je bil samo nekdo na dopingu pač pozvan in je tudi padel in je potem tudi dobil pol leta prepovedi, ampak je bila ravno ta smola, ne, da je bil verjetno tisto, ko so, za tiste, ko ne vejo, jaz sem imel, ali pa imam to srečo, ko enega inženirja poznam, ko tudi to počne, ne, da se, ko se mešajo te dodatki, ne, je tudi tako, da sami proizvajalci ponavadi nimajo svojih produktov, mislim, imajo svoje produkte, ampak dajo nekemu podizvajalcu, da to pripravi. In se dostikrat zgodi res, da so ti lonci, ki je prej bil nek drug produkt noter, mogoče slabo operejo. Ne. Druga zadeva je pa tist, kar si ti omenil, ne, kar se tiče same kvalitete, je pa tudi tako, ne, da tisto, kar bi bilo najbolj pomembno, da je noter v dodatkih, je ponavadi tudi najdražje. Ne. In zaradi tega tudi se dostikrat zgodi, da sami deleži, ki so napisani na lonci, gor ne držijo povsem. Ne, ker nekdo zmeša ene stvari v enemu prostoru, v drugemu prostoru se pa lepijo etikete gor. Ne. In se dostikrat žal zgodi tudi to, da te deleži ne veljajo. To, kar si pa ti rekel tudi, ne, je pa potem ta regulacija zelo slaba in se ne kontrolirajo ti deleži. Kar pa potem pomeni, da nekdo zaradi tega, ki je dal, napisal gor, da je veliko več kreatina, kot ga je v resnici, ne, še vedno prodaja, je pa efekt mogoče vsem precej slabši, kot bi se potem pričakovali. Ne. Tako, ja, to je nažalost problem, ne, da ne vsebujejo tega, kar, pa nekega pravega razmerja, prave količine, zato ima pa tudi najboljši proizvajalci običajno neko to neodvisno testiranje v nekem čist neodvisnem laboratoriju, ki jim potem to zadevno tudi sporoči, ne, a kaj štima ali ne. Tako da ja, jaz sem samo hotel načeti to temo, da je treba biti pazljiv, kar se tiče prehranskih dopolnil, vsekakor pa ne, nisem proti prehranskim dopolnilom, daleč od tega. Ne, samo spet, prvo kot prvo, moramo se najprej pogovarjati o tistih predhodnih, pomembnejših faktorjih v prehrani in potem, ko to stvarno uredimo, potem pa se lahko pogovarjamo o prehranskih dopolnilih. Za tisti vrh, ko se ga potrebuje, ne? Tako, točno to, točno to. Zato, ker v tistem vrhu minimalne razlike so tiste, ki potem ločujejo najboljše tekmovalce med seboj. Tako da zakaj ne bi tega izkoristili, če že imamo to na razpolago? To pa, če lahko gremo pač zdaj to stopničko niže, ki je pa dost večja in dost pomembnejša, ne? Pa se mogoče pogovarjamo spet o neki splošni prehrani oziroma o smernicah za mogoče gremo direkt za ekipne športe pogledati, kako bi izgledala ta prehrana, recimo, da damo, če si zamislimo nek tedenski cikl treninga v nekem ekipnem športu, pa da mogoče pogledamo malo strani primerov tudi, kak bi izgledal en obrok pred treningom, obrok po treningu, recimo poseben trening moči, obrok pred takim in po takem treningu, pa recimo ena tekma, kaj bi se jedlo pred, kaj bi se jedlo po, kdaj bi se lovilo te. No, če hote reči, da bi ti pripravil tedenski cikl, kaj delamo mi v ponedeljek, torek, sredo, pa kaj bi mi jedli, pa kdaj bi jedli za to, da bi bili boljši v performansu. A lahko naredimo en tak kratek test. Ja, mi trije se vsekakor lahko potem posedemo, pa si podrobno pogledamo. Ne, ne, tako da bi mogoče zdaj zelo na hiter. Rečemo, če mi v torek bomo trenirali hitrost, ne, kaj bi ti, rečemo, svetoval, pa vidva, kaj bi svetovala, kdaj je, kjer obrok bo pomembna, bo pomembno obrok en dan prej, a bo pomembna večerja en dan prej, a bo pomembno, ne vem, zajtrk, zato da bomo mi v petih popovdne naredili, takrat, ko večina jih trenira, en dober trening hitrosti. Ob tem, da rečemo, da vzamemo zdaj, da smo rečemo v nekem normalnem prehrambenem ciklu pa normalnem trenažnem, se pravi, da imamo to že nekaj časa povezano. Ne, da je to od danes na jutr, ne.
Ja, v prvi vrsti bi mogoče to najprej povdaril, no? Da te je izjemno težko je takole delati neke take, neke specifične smernice, ob tem, ko ne poznaš absolutno nič o tej hipotetični osebi, ki jo imaš pred seboj. Ne? Takoj, kot delaš s posameznikom na individualnem nivoju, imaš veliko boljši pogled o to in dejansko lahko delaš neke konkretne smernice. Tako da vse, kar bom zdaj povedal v nadaljevanju, bo bolj kot ne tako, da mu te moraš take splošne, no, čisto splošne smernice. Ja. Ne vem, če bojo spoh komu kaj prida korist, ne? Zato ker glavna umetnost našega dela je potem, da recimo v teh številkah, o katerih se lahko pogovarjamo, da jih pol prenesemo v jezik, ki ga športnik razume. A ne? Zato ker tudi športnik ne, na zadnje v končni fazi ne operira z grami tistega in unega ali pa s kilokalorijami in podobno, ampak če operira z nekim konkretnimi živili in obrokom, ki je pred njim. Ampak vseeno, ne? Se pravi, če se pogovarjamo o prehrani kot taki, je vsak obrok ne na zadnje pomemben. Ne? Vsak obrok je nek košček sestavljenke, ki potem vodi v nek končen cilj. Tako da je težko reči, da je obrok tisti dan prej bolj pomemben, ali je zdaj nedelja, kakorkoli že. Vse je pomembno. Ne? Vsemu lahko pripišemo neko enakovredno vrednost. Mogoče bi se tega lotali z tega vidika, ne? Da bi bilo za nekega športnika, ekipnih športov, pa športnika nasplošno, ne, na zadnje, zelo smiselno, da ima nekak v prvi vrsti neko osnovno strukturo prehranjevanja naštelano, nekaj, kar se lahko sicer ima neke devijacije rahle iz tega, ampak v osnovi obstaja vse neko struktura. Ne. Zdaj ne mislim, da mora točno treh popoldan imeti kosila ali kakorkoli že, plus minus ena ura, samo da obstaja neka struktura, recimo trije glavni obroki plus ena do dve malici in to je to. Ne. Potem pa znotraj vsakega izmed teh obrokov ali pa vse večine izmed teh obrokov bomo mogli postaviti nek kvaliteten vir beljakovin kot osnova tega obroka. Zakaj? Zato, ker beljakovine, kot smo že, oziroma kot sem prej nakazal, so izjemno pomembna osnovna strukturna enota našega telesa. In mimo grede, če smo že na tej točki, mislim, da so beljakovine ravno tiste, ki pogosto izostanejo pri večini športnikih, morda ne tistih s podarjeno komponento moči, recimo, če imamo kakšne šprinterje v igri ali pa če imamo kakšne metalce, kopja, diska, powerliftere, ti običajno pokrijejo vsaj nek podoben delež beljakovin v svoji prehrani. Za vse ostale se ta stvar kar nekak izgine, kot da niso pomembne. Pa šprinterje v atletiki verjetno tudi, ne? Tako, ja, se to mislim, šprinterje v atletiki. Vsi ostali pa kar nekak pozabijo na to, še posebej športniki ekipnih športov, pa tudi vzdržljivostni športniki. Ne, beljakovine so pri teh športih morda celo bolj pomembne, ne? Zato ker, kot sem že omenjal, niso samo mišice tiste, ki terjejo obnovo, ampak terjejo tudi vsa ostala tkiva, kot so ne vem, razna vezivna tkiva, tetive, ligamenti in podobno. Torej, v primeru specifično nogometa imamo kakšne šprinte, skoke, veliko je nekih teh kontaktov, ki potem obrabijo to vezivno tkivo. Pa tudi prebava, ne nazadnje, pa tudi imunski sistem in podobno. Lahko bi celo rekli, da taki športniki potrebujejo nekoliko več beljakovin. Torej, osnova bo nek delež beljakovin, ki ga potem vedno pospremimo z neko zelenjavo ali pa sadjem, to bo zdaj malo odvisno od situacije, ampak v osnovi to naredimo zato, ker so tista mikrohranila, torej vitamini in pa minerali, ki jih najdemo v beljakovinskih živilih, nekak jih je nekoliko manj v živilih, kot so zelenjava in sadje in obratno. Torej, če to dvoje parimo skupaj, bi lahko temu rekli, kot pri nas temu pravimo pri Feelgoodu, porcija krožnika za zdravje in pa pokrivanje vseh teh potreb po mikrohranilih in pa dolgoživost in vse te dobre stvari. In potem vse, kar nam ostane, so še ogljikovi hidrati in pa so maščobe, ki, kot sem že omenil, nekako predstavljajo primarni vir energije našemu telesu. No, to je pa tisto, kar bomo potem morali v osnovi najbolj prilagajati v odvisnosti od posameznika, njegovih ciljev in pa predvsem stopnje fizične aktivnosti, ne? Ker pač bolj kot je aktiven, več tega goriva potrebuje, podobno kot več kot peljemo naš avtomobil, pogosteje ga moramo tankati, ne? Neka taka podobna prispodoba je. In ponovno, kar se tiče maščob, bo to nekaj, kar ostane bolj kot nepodobno skozi sezono, tukaj se potrebe načeloma ne spreminjajo, nek minimalni vnos enostavno moramo pokriti za voljo našega zdravja, hormonskega ravnovesja in podobno. Iti pa kaj pretirano preko tistih minimalnih potreb pa nam ne bo koristilo, kot smo že ugotovili, ne, pri tisti debati v visokomaščobni prehrani, ne bo koristilo ne iz vidika zdravja in zagotovo ne iz vidika zmogljivosti.
In potem so tukaj seveda še ogljikovi hidrati. Zdaj pa tle pa res iskreno, zelo težko karkoli dam nekih zelo, zelo specifično, ampak številke, o katerih se običajno pogovarjamo, tukaj so okrog 3 pa do 8 gramov ogljikovih hidratov na kilogram telesne mase na dan. Višji del ranga takrat, ko smo bolj aktivni in nižji del ranga v času nekak izven sezone ali pa ko športnik enostavno ni tako zelo aktivni. Koliko je... Ne vem, da sem podal neke take zelo, zelo grobe... Mislim, da ima Nenače komentar. Ja. Ja, tukaj pri tem, kako potem ogljikove hidrate razporejaš, to lahko varira. Lepo je prej Matjaž povedal, da obstaja en del krožnika za zdravje in to dejansko tvori bazo prehrane. To je tisti najmanj variabilen del, ki se tudi ne spreminja dost v odvisnosti od telesne dejavnosti. Pa to je neka določena stvar in to tvori bazo športnikove prehrane. Vse ostalo, kar je na tem drugem delu, je pa potem ja, stvar prakse. Prvo, koliko tega dejansko rabiš v gramih, potem pa še kdaj to rabiš, ker včasih je smiselno večjo količino ogljikovih hidratov targetirati pred neko vadbeno enoto ali pa recimo pred tekmo ali pa odvisno od tega, kdaj bo sledila naslednja, mogoče takoj po. Druga stvar je pa tudi oblika, ki jo daš noter. Zdaj pred vadbeno enoto ali pa pred tekmo ponavadi neke zelo lahko prebavljive vire ogljikovih hidratov. Kasneje, mogoče, ko probaš zapolniti glikogen, je lahko tudi to pač v obliki tekočin ali pa med tekmo, koliko boš med tekmo, kako dolgo traja tekma, na kateri poziciji igraš, a si golman, a si, a veš, vse to potem... Ok, če gremo malo na to časovno komponento, to, kar si zdaj omenil, koliko je recimo pred tekmo ali pa treningom smiselno neko večjo količino beljakovin uživati, to se zdaj ponekod odsvetuje ravno zaradi tega časa presnove in prebave, da malo več energije tudi vzame telesu. Je to smiselno en zrezek pred tekmo pojesti 2 ure ali pa 3 ure ali je boljš samo testenine? Ja, zdaj načeloma bo to stvar tega, kako oddaljeni smo od treninga oziroma od tekme. Ne, če se pogovarjamo o broku, ki je pač več ur stran od treninga ali tekme, tukaj vsekakor zaželjen nekoliko višji energijski vnos, pa tudi lahko posegamo po virih, ki po ogljikovih hidratnih virih, ki so nekoliko bolj kompleksni, torej v mislih imam kakšne priloge in podobne stvari, ki se nekoliko počasneje presnavljajo v našem telesu. Delež maščob je tukaj precej konzervativen, zato ker maščobam se nasplošno poskušamo malce ogniti v obdobju okoli vadbe, torej pred, med in pa po vadbi. Zakaj? Zato, ker po eni strani nimajo nekega direktnega pozitivnega vpliva na performance, tudi če jih dodajamo vmes ne, v tem času. In po drugi strani je to eden izmed tistih elementov, ki precej upočasni samo prebavo, česar si tukaj ne želimo. Ne želimo, da športnik pride na igrišče in mu je težek. In ima slabo, pa ima občutek težkega trebuha in podobno. Tako da maščobe bojo tukaj bolj kot ne, bi veljalo lahko to pravilo čim manj ali celo nula, bolje je. Tako da, ampak, torej, če se pogovarjamo o teh obroku več ur stran, bi to lahko mogoče bil kot nek tak arhetipski primer, res, ne vem, zrezek ali pa en file rib, pa potem to pospremimo z neko prilogo v obliki riža, testenin, krompirja in podobnih stvari. Če se pa pogovarjamo potem o obroku, ki je malce bližje, same tekme, recimo 60 do 90 minut pred tekmo, potem bi tukaj spet bazirali bazirali ta obrok na nekem kvalitetnem viru beljakovin, ki bi ga pa tokrat pospremili z nekoliko bolj enostavnim virom ogljikovih hidratov, ker bolj kot je enostaven vir ogljikovih hidratov, manj vlaknin vsebuje in vlaknine so podobno kot maščobe oziroma še v večji meri vplivajo na samo stopnjo prebave. Ne? Torej, več kot bo vlaknin nekak prisotnih, počasneje se to presnavlja, imamo bolj težek občutek v želodcu, lahko nam je slabo in podobne stvari. Temu se seveda želimo ogniti. Tako da, ne vem, tak ne vem, arhetipski primer obroka tukaj pa bi bil morda, ne vem, beljakovinski gres je recimo nekaj, kar se naši športniki zelo pogosto poslužujejo v praksi, lahko je pa to tudi recimo kakšen, ne vem, lonček manj masnega grškega jogurta, pa nekaj, pa ga pospremimo z nekaj sadja, medu in podobno. Potem je pa tukaj še obrok, ki ga lahko tudi dodajamo, pa ga pogosto dodajamo v primeru kakšnih daljših vzdržljivostnih preizkušenj, pa tudi ne vidim problema ali pa razloga, zakaj ga ne bi v primeru ekipnih športov, je pa mogoče obrok, ki ga imamo tik pred tekmo. Torej, pogovarjam se nekako v tistih začetnih minutah ogrevanja in podobno. To so pa res tukaj samo še ogljikovi hidrati v igri. Prehajamo zdaj v tisto obdobje prehrane med vadbo, kjer športnik temelji svoj vnos energije predvsem na enostavnih ogljikovih hidratih v obliki nekih gelčkov, izotonikov in podobno. Tako.
Potem pa, ja, potem so pa tukaj ugljikovi hidrati med samo vadbo, to bo pa odvisno predvsem od, predvsem od dolžine same športne aktivnosti, intenzivnosti, na kateri poteka, pa tudi od ciljev ne nazadnje, ne, oziroma potreb samega posameznika. Nenad je prej omenil zelo dobro, imamo različne pozicije v nogometu. Ne. Golmanove energijske potrebe so recimo precej drugačne od nekega napadalca, a je tako. Sigurno. Dočim vsi ostali, pa če se prav spomnim, sta v tisti prvi epizodi, kjer sta vidva skupaj menila, da se v povprečju preteče nekih 12 km ne, na samo teko. Okoli 11, ja. 11, no, kar znaten delež. No, tukaj pa potem dodajamo ogljikove hidrate običajno v razponu nekih 30 do 60 gramov na uro za vsako športno aktivnost, ki je daljša od 45 do 60 minut. Oziroma, če se bi se pogovarjali o kakšnih zelo dolgih vzdržljivostnih preizkušnjah, kamor nogomet ne spada, ampak mislim predvsem kakšni ultra traili ali pa kolesarske preizkušnje, tukaj pa je vnos ogljikovih hidratov še nekoliko višji, tudi 90 gramov ali celo več na uro. In v tistih primerih se potem moramo pogovarjati tudi o uporabi ogljikovih hidratnih preparatov, ki ima več različnih enostavnih ogljikovih hidratov zmešanih skupaj. Mogoče se ne bi spuščil tukaj preveč v podrobnosti, ker se mi ne zdi preveč relevantno, spoh pa za nogometne. Nekaj sem še želel omeniti na tej točki, pa mi je zdaj iskreno ušlo. Če boš vmes se spomnil, Nenad, imaš kak komentar? Ja, tukaj, ko je vse tako zelo tesno zategljeno, kot je zdaj to opisal Matjaž, se lahko potem začnemo pogovarjati tudi o umeščanju raznih prehranskih dopolnil, kot je kofein, predvsem kofein, ne, stvari, ki imajo akutno potem vpliv na performance. Ja, hvala, Nenad. Dopolnila so bila tista, ki so mi izostala ven. Točno to, tudi dopolnila potem nekako umeščamo znotraj tega konteksta prehranjevanja, predmet in pa seveda povad. Okay. Zdaj pa, čist praktičen primer, ko pridejo igralci s tekme pa s treninga, ponovadi prva stvar, ko je naredijo, da si izmešajo nek proteinski šejk, pa ga spijejo. Prvo kot prvo, smiselnost tega, a so proteini najboljša izbira takoj za povadbi, pa drugo vprašanje, ko bi ga vprašal, a to okno priložnosti, torej znotri ene do dveh ur povadbi, to še velja ali je to že outdated, pa se je kaj spremenilo? Pa na nek način velja. Zato, ker takoj po vadbi bo več zaužitih beljakovin dejansko alociranih v našo mišično tkivo. Morate si predstavljati, da beljakovine, ko jih zaužijemo tako, ne, pač izven nekega vadbenega procesa, mislim, mišice so bolj kot ne zadnja stvar, do katerih te beljakovine pridejo. Ne. Veliko prej se porabijo za kakšne druge strukture, ki se našemu telesu zdijo bistveno bolj pomembne od naših mišic. No, za razliko od tega se pa po vadbi zgodi to, da je nekoliko več beljakovin dejansko lociranih na ta mesta, zato ker smo pravkar dali telesu tak dražljaj, da jih tam potrebujemo več teh gradnikov za obnovo in za regeneracijo. Sicer bi pa rekel, da je okno priložnosti je potrebno gledati nekoliko širše in v bistvu na nek način poteka čez cel dan. Okay? Ko mi zaužijemo obrok, ki vsebuje zadostno vsebnost beljakovin, to bi bilo recimo vsaj za večino ljudi nekih 20 gramov visoko kakovostnih beljakovin, potem stimuliramo proces, ki mu rečemo mišično beljakovinska sinteza, ki nam potem da vse tiste koristi, ki si jih pač želimo, ne, kot športnik, v smislu regeneracije in tako dalje. No, ampak ta proces je nekako časovno omejen proces. Ne, in običajno traja nekih 3 do 5 ur, to bo zdaj odvisnosti od obroka, in od tega, kaj smo poleg tistih beljakovin zaužili. Če bil recimo to samo beljakovinski šejk, potem običajno traja neke 3 ure. Če bil pa to, ne vem, steak skupaj s prilogo, pa z zelenjavo, pa še ne vem kaj še vse, ki močno počasni sam proces te prebave, potem pa to lahko traja 5 ur. No, ampak vsekakor nekje znotraj tega ta stvar pade. In takrat, ko pade, moramo ponovno stimulirati to. Ne? Tako da v bistvu lahko gledate na okno priložnosti kot nekaj, kar poteka čez cel dan. Ne? Čez cel dan bi bilo fino, da stimuliramo ponovno in ponovno ta proces obnove mišičnega tkiva. Tako da, ja, meni se vsekakor zdi nekako smiselno, da je takoj po tekmi ali pa takoj po treningu, da umestimo nek, lahko je to shake notri. Ampak, če vzamemo to znanje v obzir, ne, da je ta mišična beljakovinska sinteza povišena približno 3 do 5 ur, pa če smo morda imeli nekoliko krajši trening in če smo morda imeli to beljakovinsko hranjenje precej blizu pred začetkom treninga, recimo, da smo eno uro pred začetkom treninga pojedli dovolj beljakovin, pa smo pa imeli nek tak krajši trening, ki je trajal eno urco, pa ni bil toliko intenziven, zdaj sta minili recimo 2 uri časa.
Zdaj imamo še več kot dovolj časa, da se stuširamo, da prijemo domov, pa da mogoče si pripravimo nek konkreten obrok. Ne? Ni nujno potrebno, da je ta šejk se takoj spije po tisti zadnji seriji, česarkoli že športnik v tistem trenutku pač dela na trening. Drugače, Matjaž je prej rekel, da traja to obdobje okna priložnosti cel dan. Dejansko, mislim, je 24 ur ali pa še več, ko bodo beljakovine v večji meri povečale sintezo mišičnih beljakovin, torej zaužite beljakovine. Ne pomeni, da moraš, da une tri ure so zlate, ampak dejansko vsi obroki, ki bodo vsebovali primerno količino beljakovin naslednjih nekaj ur, najbrž tudi še naslednji dan, vsaj del tega dneva, bo sprožilo sintezo mišičnih beljakovin v večji meri zaradi tega treninga. Se jaz mislim, da se to okno priložnosti pri nas bolj z vidika vnosa recimo ogljikovih hidratov omenjalo, da je presnova veliko hitrejša in da se hitreje napolnijo te glikogenske zaloge, ki pa so spraznjene po neki tekmi 90 minut, mislim spraznjene, so bolj prazne kot pred začetkom. Pa če bi mogoče lahko še to naslovim, pardon, katerikinjenacija, ampak... Res je, ja, kdaj se tudi ogljikovi hidrati dodajo notri, mogoče bo zanimalo zdaj v kakšnem kontekstu, zakaj, kdaj. To bi bilo pomembno predvsem v primerih, ko ima tisti športnik zelo blizu tiste končanega treninga ali pa tekme, ima ponovno tekmo. Se pravi, pogovarjam se o kakšnem turnirju, običajno predvidevam. Ne? Ena tekma, pa potem mogoče že naslednji dan ponovno akcija. Ali pa pripravljalno obdobje, dva treninga na dan. Pa tak. Ali pa pripravljalno obdobje, ne? Dva treninga na dan, točno to. V tem primeru je zelo, zelo pomembno, da poskušamo tega športniku čim hitreje napolniti ponovno nazaj njegove zaloge glikogena. Ne? Glikogen je pač shramba ogljikovih hidratov na našem telesu, najdenih pa primarno v mišicah in pa jetrih. No, ampak če pa tega ni, a ne, pa ima recimo, ne vem, nekdo tekmo, kakorkoli že, pa potem en dan čistega počitka, pa potem šele ponedeljek začne z nekim sprostilnim treningom, če sem prav razumel, te nek sistem, ki ga vi peljete. Mm-hmm. Ne? V tem primeru pa se mi ne zdi ravno najbolj pomembno, da nekdo čim hitreje obnovi ti zaloge glikogena, ker se bodo same od sebe že potem do ponedeljka in torka. Če bo še do normalno. Mogoče v tem, ja, če bo še do normalno. In mogoče celo v teh kontekstih potem so tisti ogljikovi hidrati, tisti enostavni sladkori, ne, ker to pač so, so mogoče celo nekoristni za športnika. Mogoče bi bilo bolje, da bi tiste ogljikovi hidrate porabil na virih ogljikovih hidratnih, ki so bolj nasitni in podobno. Recimo namesto tistih par sto kalorij v obliki cukra, da jih raje potem poje v obliki par sto kalorij iz riža ali pa iz testenin in podobno. Ne. To pa stvar konteksta je, a ne? Pica kot obrok po tekmi, ki se največkrat v bistvu uporablja v ekipnih športih, vajno stališče, oziroma kaj bi bilo mogoče boljš, kaj si lahko športnik sam, ker to ponavadi z strani kluba je plačano, da rečem, ne, in se kupi. Športnik verjetno si lahko tudi sam kaj pripravi, kar bo mogoče še malo bolj popolnalo njegove potrebe. Pica pa pivo, a je tako? Pivo na tem nivoju kar redko, no, razen pol sami, če grejo naprej, ampak to ponavadi ne, razen po kakih zmagi odmevni. Pica je pa kar klasika. No. Ne, šalim se. Ja, pa rekel bi, da ni mogoče najbolj idealno živilo, samo zato, ker je pica je bolj kot ne kombinacija, v prvi vrsti kombinacija dveh vrst goriva, o katerih smo se danes pogovarjali, torej ogljikovih hidratov in maščobe, dočim beljakovine so tam dodane tako bolj za okras, bi temu rekli. No? Ni konec sveta, ampak mislim, da to ni ravno najbolj idealna praksa, zdaj, če se pač to ne dogaja tako zelo pogosto, v redu. Če pa to zdaj nekaj, kar računamo, da se bo dogajalo zelo pogosto, bi pa mogoče razmislil neki boljši strategiji. Je pa tako, eno je, kaj je najbolj optimalno z vidika prehrane, drugo je pa, kaj je najbolj optimalno, spoh, če govorimo o ekipnem športu, z vidika performansa na splošno, ki ga ne določa niti samo telesna pripravljenost, niti samo prihranske prilagoditve, niti njihov spanec, ampak tudi kohezivnost ekipe, vzdušje v ekipi in vse te stvari. Tako da pica definitivno ni optimalna izbira prehransko gledano, bi pa lahko zagovarjal argument, da bo glede na to, da pica sploh ni tako slaba izbira, mogoče bi lahko dal malo manj sira gor, pa bi bilo v bistvu zelo blizu. Ja, bi bilo zelo blizu optimalnemu. Ampak recimo, da če vzamemo čisto normalno pico, je sicer odvisno, kdaj bo potem sledila naslednja enota treninga, pa tako naprej. Če je to nekaj, kar
pozitivno vpliva na vzdušje v ekipi, če je to nekaj, kar se igralci veselijo ali pa kar jim pomeni dosti, potem se jaz tega ne bi dotikal. Ker se mi zdi, da je vloga nutricionista dostkrat ne marajo nas ali pa ideje o nutricionistu. Ekipe ne marajo, ker mislijo, da pridejo v ekipo in potem hočejo biti tam glavni, pa zdaj bom jaz vam povedal, kako vi morate jesti, niti približno ni tako. Nutricionist, sploh, ki dela v ekipnem športu, se prilagaja ekipi in mora biti pragmatičen. Mora razumeti, kako ekipa funkcionira, mora razumeti, kdo je glavni tem v ekipi, mora razumeti, veš, kdo določa, kako se neke stvari dogajajo, kako bodo njegove prilagoditve vplivale na vzdušje, kako olajša igralcem neke stvari, ne kako jih komandira, pa je tem najbolj pameten od vseh. Takega modela noben ne mara. Takega modela noben ne mara in tak nutricionist svojega dela ne more opravljati dobro. On je lahko najbolj pameten na celem svetu, pa ve vse o prehrani, pa je 10-krat bolj pameten od mene, ampak če jaz razumem, kako ekipa funkcionira, pa neke stvari naredim dovolj dobro prehransko gledano, pa ob tem ohranim ali pa celo izboljšam vzdušje v ekipi, potem sem dober nutricionist. Mm-hmm. Sigurno. Jaz sem, jaz sem tu na enem izmenjavi enkrat, ko smo bili v Španiji, je tudi ta španski njihov nutricionist od reprezentance razlagal, da ključna zadeva je na koncu, kako daš igralcu možnost izbire, ja. Da so vedno hrano pripravljali, se pravi, vsaj 4 različne hrane, ampak vrednosti so bile pa na koncu vse tu nekje. Ne? In da so imeli zelo veliko borbe, rečemo tudi, da bi igralci jedli sadje in da so potem prav strateško se lotili, kam postaviti in kako pripraviti sadje, da je bilo, ne vem, da so agrume jedli zaradi tega, ker so bili že olupljeni in narezani. Ja. Prej jih pa noben ni jedo, ne? Ker se jim ni dalo olupiti, kot primer. Ne? In da so potem tudi iz tega pač dobivali boljše rezultate ali o en modelu, kar se tiče prehrane, ne? O drug modelu pa tudi ko mi naredimo tako, ko smo se z Nacetem pogovarjamo, ne vem, koliko časa rabimo mi po treningu hitrosti za regeneracijo ali pa po treningu moči, da prijemo v to super kompenzacijo, kdaj bi naj bil naslednji trening, ne? Ker tu je pač pol ta vloga. Ne? Mi lahko naredimo naslednji trening ali pa prijemo super kompenzacijo, če bo igralec naspan, če bo pojedel tist, kar je potrebno in če bo na polno te zaloge, ki jih potrebuje, pa da se bo mišica obnovila, da ga bom lahko ponovno pač obremenil. Ja, izjemno pomembne. Prilagoditve okolja so izjemno pomembne. Tudi v prehrani in recimo tudi pri prehranskih dopolnilih. Če ti zahtevaš od igralca, da jemlje vitamin D vsak dan, mislim, zdaj se on mora to znova spomniti, se mora vsak dan, mora na to razmišljati. On ima bolj pomembne stvari v življenju zadelati, ker se spomni, da je mora vitamin D vzeti. A lahko mi zdaj to pri zajtrku, kdaj umestimo, a lahko damo na mizo vsakemu že prej, veš, da si pol vzame, a lahko neki ritual z tega naredimo. Tako da, ja, definitivno tukaj pol neke praktične prilagoditve, ki grejo često, kaj je prehransko gledano pomembno, so doskrat še bolj pomembne, a pa enako vsaj. Mm. Zdaj pri nas je tu dost postala praksa, kar neki klubov že ima, no? Bom tako rekel, da zjutraj se dobivajo zjutraj na skupnem zajtrku, to je cirka tako 2 ure, 2 ure pa pol pred treningom ponavadi in po treningu, da imajo skupna kosila. Ne? Zdaj, mene pri vsem skupaj mi je zelo všeč zaradi tega, ker na eni strani nekaj nadzoruješ, nekaj je to, da je ekipa skupi, vsakič, ko je ekipa skupi, pač pomeni več komunikacije in možnost tudi napredka na kakih drugih socialnih zadevah. Ampak glavno težavo, pa jaz vidim trenutno v Sloveniji, da ali imamo resurse ali pa koliko psihološko to vpliva, ker se mu pa striktno določa, kaj more je, se pravi, da nima te možnosti izbere. Ne? Ker verjetno nimajo možnosti, tako kot sem prej rekel, 3-4 različnih kosil, takrat, ko se pač kosilo pripelje, ker večinoma je to catering, ker nimajo svojih restauracij, ne, pač zna bi to pol težavo. Ne. Nace, bomo še kam drugam zapolali? Jaz bi za konec mogoče, pardon, se upravičujem, za konec mogoče, če bi, da zdaj malo smo šli v nekje bolj globoko, malo smo skakali sem pa tja, če bi en tak povzetek lahko vsako dvajo mogoče naredil oziroma 3 ali pa 4
ključne stvari, ki bi jih izpostavil okrog tega. Predvsem se osredotočimo zdaj mogoče na neko prehrano športnika v povezavi s tem, da je pač prehrana tudi usmerjena v zdravje, ne samo v performance. A bo šlo ne? Ja. Eno stvar, kjer nismo posvetili po moje zadost pozornosti, pa bi si skoraj zaslužila celo svojo epizodo, je relativno energijsko pomankanje. Športniki danes so pod pritiskom, da morajo zgledati dobro, da si pol kako dodatno pogodbo zaslužijo kot sponzorsko ali pa kaj takega. Mogoče več so tudi pod pritiskom, ker njihovi vrstniki zgledajo na določen način in si potem prizadevajo k določeni telesni sestavi ali pa k določenemu telesnemu videzu in potem iz tega naslova lahko zaužijejo manj energije, ne, ali pa mislijo, da morajo shujšati čisto konkretno, če se pogovarjamo, in ne podpirajo potem svoje stopnje telesne dejavnosti v zadostni meri, energijsko gledano, zaužijejo premalo energije, pač premalo kalorij, in to ima lahko zelo katastrofalne posledice na njihovo zdravje. Ne samo, da ne vpliva na performance, ampak lahko ima tudi trajne posledice na njihovo zdravje. Se tu je tudi riziko tudi poškodbe, tako, precej večji. Tako. Ne, potem. Prva stvar je to, da je riziko poškodbe večji, se tudi delno najbrž izhaja iz tega, da je ta sinteza mišičnih beljakovin znižana na račun pomankanja, torej regenerirajo se slabše, po domače povedano, kostna mineralna gostota se lahko zmanjša, pomeni, da hitreje prije do nekih fraktur, zlomov itd. Slabše se počutijo, slabše spijo, tudi na račun tega je potem ne, stvar še dodatno zapletena. A pa se to vedno kaže na zmanjšanju postopne telesne teže ali lahko telesna teža je enaka, pa je on vseeno v nekem deficitu? Pride celo to, lahko bi rekli, da je tako malo, pride do določenih prilagoditev, kjer je presnova posameznika pač zmanjšana. Telo je zelo pametno in če je nekdo zelo dolgo v nekem energijskem pomankanju, ja, na začetku bo itak izgubljal telesno maso, ker je fizika, ne gre drugače. Ampak, ker začne telo izklapljati one funkcije, ki so manj pomembne, lahko tudi prihrani kako kalorijo. To zdaj niso prehranske, to zdaj niso prilagoditve v smislu, da kar naenkrat lahko brez porabe energije obstajaš, ampak so minimalne prilagoditve, ampak so glih zadostne, da športnik kljub nižjemu energijskemu vnosu dejansko vzdržuje precej konstantno telesno maso, ampak je zanj ga najbrž ne idealna. Tako lahko sklepaš nekaj po spremembah v telesni masi, ni pa vse, ponavadi in vzameš kri pa tako naprej. Zniža se tudi raven določenih hormonov, spoh spolnih hormoni so to pri moških, pač testosteron, in tudi na račun tega je potem regeneracija slabša, tudi na račun tega se slabše počutijo, manj so motivirani. Tako da en cel kup zapletov se pol pojavi, zaradi katerega lahko športnikova karijera zelo trpi. Tako da eno stvar, če bi res mogel eno stvar položiti športnikom na srce, je to, da preverijo, kakšne so njihove prehranske potrebe, najprej po energiji, pa pa tudi po vseh ostalih stvarih, spokoj po beljakovinah v naslednji fazi, in da se tega držijo, ne? Da ne zasledujejo nekih plehkih ciljev, v smislu moram tako pa tako zgledati, ampak da najprej poskrbijo za dolgoživost svoje karijere, da jim je to prioriteta, pol pa za vse ostale stvari, ker lahko pol grejo z roko v roki s tem, spoh pa, če imajo neko podporo, nekoga, ki ve, kaj dela, potem lahko tudi oboje lahko furajo. Ne? Sam doskrat pa potem se to naredi nekaj na pamet, pa ker tako čez palc, pa ima slabe rezultate. Nace, zdaj sem dobil še tri ideje zraven za še šest. Se bomo šest odlašli. Ena je bila, da nismo nič v vodi, nismo nič govorili. Ja, tudi hidracija, rečemo, ker je tako zelo pomembna, pa zraven ta hormonski del, ki jaz mislim, da je tudi v bistvu vključen za nek kvaliteten performance, pa je spet od zadi en kup drugih stvari. Sej, Igor, jaz sem prepričan, da se bomo še združili. Jaz vam predlagam, da ogromno zapovedati. Naredimo epizodo o testosteronu, pa veš, kako bo poslušane. Bravo. Odlično. Z lahkoto. Ok, Matjaž, bi ti še kaj dodal? Ja, absolutno se pridružujem Nenadovim besedam. Mogoče bi zaključil s tem, z enim rekom enega zelo znanega športnega nutricionista po imenu Asker Jukendrup, ki pravi, da optimalna prehrana ne more sama po sebi spremeniti povprečnega športnika v vrhunskega, ampak lahko pa spremeni vrhunskega športnika v povprečnega v primeru, da ta prehrana pač ni urejena. Ne. Tako da, rad bi dal uče poziv mladim nadobudnim športnikom, ki ogromno vlagajo v najrazličnejše aspekte svoje fizične priprave, od
vložene energije v trening, v, ne vem, fizioterapijo, masaže, take in drugačne najnovejše superge oziroma kopačke, da bi poleg tega vsaj malo razmislili v to, kaj vlagajo vase v obliki prehrane. Ne, zato, ker z prehrano dejansko lahko znatno vplivamo na vse te stvari, ki se jih starši, športniki in njihovi treneri ne nazadnje želijo losati, torej razne poškodbe, bolezni. In poleg tega lahko z ustrezno prehrano tudi poskrbimo za ustrezno rast in regeneracijo športnika in pa za nek primeren razvoj, če se pogovarjamo o nekih mladih športnikih. Tako da na tej noti bi zaključil. Super. Ja, lahko še, ja, Nena, če ima komentar. Odlično, jaz bi tudi, da na tej noti zaključimo. Sem res bi, še enkrat bi to poudaril, ker se mi zdi zelo pomembno, pa tudi konkreten primer imamo pri nas. Eno je, da ko si mlad, se ti zdi, da ti noben nič ne more. Okay? Ne glede na to, kaj delaš. Ampak to je zdaj, Mario ima zelo konkretno zgodbo. On je bil na dobri poti, da postane profesionalni košarkar. Bil je tik pred tem, da odide v Ameriko, igrat na količ. Ampak njemu je dejansko poškodbe so mu preprečile to. On ni imel nikoli mogel postati v smislu profesionalni, da bi igral celo kariero košarko, ki je imel toliko poškodb, zaradi ker jih je pač mogel svojo kariero prekiniti pri rosnih 20-ih in nekaj letih. Zdaj, valjda ni samo prehrana ta, ki tu igra vlogo, ampak on, če bi ga to vprašali, osebno izpostavi prehrano kot en zelo pomemben dejavnik, ki je k temu najbrž prispeval. Ker pač ni imel urejene prehrane in bo vedno odgovoril tako, da je prehrana tista delno, ki mu je tudi onemogočila, da postane profesionalc. Je tako je zanimivo, ko z Igorjem v bistvu probama gostiti različne goste oziroma iz različnih področij, ki so vezani na šport oziroma na nogomet, mogoče tudi nekonvencionalne. In pri vsakem takem gostu, recimo tako tudi pri psihologu športnem, pa ne vem, kaj smo še imeli, si vedno rečem, kiro veliko področje, ki mu ne devamo dovolj pozornosti še vseeno. Mi ostajamo znotri tistih nekih ustaljenih vzorcev treniranja in redko kdo pa gre konkretno pogledati izven tega, pa lahko zelo veliko dobi in se mi zdi, da vsi iščemo samo v treningu tiste malenkosti, ki bi lahko nadgradile naše delovanje, našo nastopanje, performance in uspešnost. V bistvu je pa še toliko enih področji okrog, ki nam lahko podpirajo ta razvoj in sigurno je prehrana eden od ključnih tu, ker je pač toliko osnovna. Pa je lahko še sam mogoče, kam bi usmirila mogoče nekoga, ki hoče zdaj malo več pogledati o tem, ki ga je začelo zanimati. Ena stvar je sigurno vaša spletna stran, pa da se mogoče dogovori tudi za kako svetovanje, ali mogoče tudi kaka knjiga, kaki članki na to temo, kamor bi usmirila, kaki videji, imate kak tak resurs na hiter iz glave. Bom jaz? Kar. Ja, itak, na začetku lahko najprej obišče našo spletno stran, ki je fil.good.si, to je po angleško, ne, fil.good. Se bomo polinkali, ja. Tak da. Naprej, oba dva najo z Matjažem lahko najde na Instagramu, mislim, da so najbolj aktivna, ali pa recimo na Facebooku, tako da doskrat nam ljudje napišejo kar direktno v inbox, a več slišal sem te tem, ali pa priporočal me je ta pa ta. Tako da to je ena opcija. Oba dva mi dva mava maile speljane na našo domeno. Jaz sem Nenad, on je Matjaž, @fil.good.si, tako da tudi tja se lahko oglasite. Drugač pa ustvarjava še podcast, ki se mu reče Znanost dobrega počutja, kjer obdelujeva različne teme, znanost, prehrana, vadba in tako dalje. Tako da tudi tam ne jo lahko poslušate. Mislim, da so to, a sem kaj pozabil, Matjaž. No, to sem želel zdaj na koncu tistega, ko sta prepričala z barvo glasu in dinamiko govora, da je lahko poslušati tudi na podcastu. Tudi zelo zanimivo, z Nacetom smo že preposlušali kar nekaj oddaj, no. Tako da zanimive teme tudi tam odpirate. Ne? Tako, to sem hotel sam dodati. No, hvala. Jaz upam pol, da je Matjaževa barva glasu vas prepričala. V svoji ne upam, bih kaj dost. Veš kaj, ti lahko zmal z narečjem, ne? kdaj privabi še kol. Yeah. Ne? Meni je bilo všeč, ko si uni odaje bral. Matjaž je bil pa itak fasciniran. Ja, absolutno. Mene zdaj, veš kaj, jaz drugače sumim, zakaj se je to zgodilo, ampak da nisem nič povprašal po mojih prekmorskih koreninah.
Kaj? Nisem, povej. Zakaj? Povej. Ja, a veš, kako se je prejšnja sezona končala, ne? Mura, number one. Smo, nažalost smo dve ligi na razen, tako da je v redu. Privoščimo Muri, ta naslov mislim, da več kot zaslužimo. Ja, se je šala, to je bila šala. Da. Se, ja, se, mislim, ne, hvala Bogu. Lahko bi pa tudi rekla, da ste mi hotla kako muku prihraniti, ker tudi vemo, kako se je ta sezona začela. Ne? Ja, ne. To je pa tudi ena od teh debat, ko imamo doskrat, ne, da koliko težav imajo slovenski klubi, ki grejo v Evropo. Zdaj, podobna zgodba je bila, rečemo, s Celjem eno sezono prej. Ne. Bil državni prvak, pa potem zaradi tega, ker se je toliko hitro vse zgodilo, vse koncentracije v Evropo, mal kratek igralski kader, pa verjetno še kakšen drug razlog, predvsem v majhnosti in organizaciji slovenskih klubov. Tako, to smo tudi z domžalskim športnim direktorjem dober predelali, ne? S kakimi tudi težavami so se oni na začetku Evropi srečevali. No? Ampak tako, jaz bi tu sam, a bi še Nena ti kaj dodal zraven, kaj drejač bi se jaz tu res vama zahvalil, meni se je odprlo en milijon novih vprašanj, tako da Nacija nam pa bo še kaj povedal, pa bo pa verjetno tudi odpiskal to telodajo, kaj je zelo, zelo hitro minila ponovno. Res. Jaz bi sam povedal, da res hvala za povabilo. Počutiva se po mojo, če govorimo o imenu obeh, oba dva zelo počaščena in moram reči, da je bilo kar zabavno, minilo nam je skoraj 2 ure, ne? Ja, je minilo 2 ure, pa smo se, mislim, da smo se kar oba iz Igorja malo nazaj držali, da ne bi še kam speljali, ker je, se pravi, en kup stvari, ko naj jo zanima v tej tematiki, tako da z veseljem se še dobimo, če bo ta imela čas, pa si ga bote pripravljena vzeti, pa mogoče pogledamo še tja, kamor danes nismo, pa še kaj izpostavimo. Tako da jaz bi se obema zahvalil, hvala Matjaž, hvala Nenad, da sta prisostovala pa delila svoje znanje in izkušnje. Pa upam, da se čim prej slišimo pa vidimo. Hvala obema. Ok, lahko rečemo, da smo odpiskali konec današnje epizode podcasta iz Centra v gol. Igor, Nace in celotna ekipa oddaje iz Centra v gol se vam iz srca zahvaljujemo za poslušanje in za čas, ki ga preživljate v naši družbi. Brez vas ta oddaja zagotovo ne bi bila to, kar je. Vabimo vas k poslušanju vseh naslednjih oddaj, ki so dostopne na Spotify, Deezer, Google Castu, Apple Podcastu, TuneIn, YouTube. Lahko pa pobrskate po svoji najljubši aplikaciji oziroma platformi, saj jih sproti še dodajamo. Če so vam oddaje všeč, vas vabimo in prosimo, da nas sledite in všečkate, saj s tem pripomorete k še kakovostnejšim vsebinam. In pa seveda, spremljate nas še naprej na Facebooku in Instagramu, kjer redno objavljamo izseke, novice in napovednike naslednjih gostov. Veseli bomo tudi vseh delitev te in pa ostalih oddaj in vaših komentarjev ter povratnih informacij. Hvala vsem za podporo in se slišimo naslednji teden. Do takrat pa uživajte in lep pozdrav vsem.